dokler me ni zdravje začel hecati, se jaz nisem toliko zavedal, da jaz dejansko se nimam toliko fajn, kot sem mislil. No. Zdravje sem se pa začel posvečati, ker ga zmanjkuje. Ne, in zdaj mi postaja pomembno. Tako da se mi zdi, da je tle zelo pomembno, da se ti res vprašaš, kdo ti hočeš biti. Kaj je ona stvar, ki mene ves čas skozi drži nazaj, da jaz ne morem narediti neke spremembe. Ne. Ker večina se vstavi ravno pri temu, ne vem, kaj bi. Dokler jaz govorim neresnice, jaz v bistvu ne morem pustiti preteklosti za sabo, ne morem slabe vesti pustiti za sabo. Če ti hočeš res kreirati svoje življenje, moraš prevzeti odgovornost tako za preteklost, kot za sedanjost, kot za jutri. In ni to vprašanje, ali bom ali ne bom. To je čisto črno-belo. Ja. Veliko ljudi na tem svetu je zgolj korak oddaljeno od dna, potrebujejo pa le kanček upanja do uspeha. Prisluhnite zgodbam zmagovalcev, ki jih delimo z namero ustvarjati upanje, da je jutri lahko boljši kot danes. Podelite podcast s prijatelji in znanci, ki potrebujejo inspiracijo. Dogotovijo, da je v življenju možno res čisto vse, če se tega lotimo na pravi način, s pravo miselnostjo. Gostje podcasta to dokazujejo s svojimi izkušnjami, ki jih delijo z nami. Kako nam lahko pomagaš? Oglej si epizodo, lajkaj, komentiraj, podeli, doniraj ali nam označi še koga, da njeno ali njegovo zgodbo izpostavimo na našem podcastu. Sem Rok Slama, moderator podcasta Zgodbe zmagovalcev in resnično verjamem, da tudi ti zmoreš. Sedaj pa uživaj v ogledu. Ni me strah v življenju javnega nastopanja, ampak podcast vam pa ves čas eno to tremo pozitivno. Kako je bilo tebi, ko si bil prvič na enem podcastu? Sem imel tudi mogoče prej, malo pred tem, pa takoj na začetku malo treme, pa sem pa videl, da se v bistvu pogovarjaš in da ni to taka stvar. Tako da pozno se sprostil, pa je bilo fajn. Kaj pa, imaš občutek, da greš v drugačno vlogo, ko predavaš, ko imaš kakšno potem to tematiko na podcastu, ali si ti? Čutiš, da se kaj spremeniš v tisti poziciji, ko dejansko govoriš? Bolj glede same dinamike, če imam predavanje, vem, da jaz sem tisti, ki vodi, ki mora poskrbeti, da stvari tečejo v neko smer. Na podcastu se pa lahko malo bolj prepustim, da ti vodiš, pa bolj sodelujem. No. Tako, bolj v tem smislu. No. Na predavanjih sem bolj v vodstveni funkciji, tukaj sem pa kot sledilec v vodenju. Kako ti je pa ta preskok narediti? Ti si v svoji karieri si bil tudi vodja, kar nekaj časa, ne? Pa zdaj tukaj postaneš sledilec. A je ta vloga tebi kakorkoli drugačna, oziroma jo občutiš kakorkoli drugačno, nižjo, višjo, kaj bi rekel? Pa katera ti je ljubša vloga? Vloge sta drugačne, ampak vsaka je po svoje lepa. No. Meni je recimo vodenje je malo bolj, kako bi rekel, čustveno zahtevno, ker si bolj in the spotlight, ne? Večjo imaš odgovornost, ti si odgovoren ne samo za sebe, ampak tudi za druge. Ampak je pa tudi zelo rewarding, ne? Zelo so dobri občutki, ker stvari se fajn speljejo. Medtem, ko slediš, je pa fajn, ko se lahko prepustiš, a ne? In si bolj svoboden v tem smislu, da ne rabiš prevzemati toliko neke odgovornosti za cel potek dogajanja, ampak bolj se prepustiš, da druga oseba vodi in ti sam nekaj dodaš, ker misliš, da je nek tvoj added value. Meni sta obe vlogi ful fajn. Okay. Tako da se mi tudi zdi, da če hočeš biti dober vodja, da je fajn, da si znaš biti tudi dober sledilc, a ne, da znaš dati svoj ego na stran, pa rečeš, ok, zdaj pa nekdo drug vodi, jaz sem pa zdaj tukaj udeleženec, ne, in da se naučiš tudi v tej vlogi imeti fajn. Ker meni se zdi, da si lahko v vlogi nekega sledilca bolj sproščen, kakor v vlogi vodje, kar je dober, je pa kot v vlogi vodje si pa mogoče malo bolj kreiraš, ne, pa mogoče malo večji odtis pustiš. Jaz sem bil dejansko v življenju res v vseh teh vlogah. Na koncu se fulkrat znajdem v vlogi tega neke vodje, tako bomo rekli v podjetniški skupini, kjer sem bil tako pač v nekem prvem poslu, v katerega sem vstopil, ta prodajna mreža in tako dalje. Ampak meni je v bistvu lepše biti voditelj iz odzadja. Torej ne frontman, ampak nekdo, ki
podpira ono osebo, ki je vidna v zadju, pomaga pa še tej skupini za njo, da raste, da pač izvaja neke aktivnosti. Ta vloga je bila meni vedno bolj všeč. Bil sem enkrat na eni firmi, kjer smo imeli direktorja, torej frontmana, in oni sprejemajo vse tiste finančne odločitve, vse ostale pa prepustil meni. In dobesedno, kadarkoli je bila neka ideja, jaz sem samo zbral, ok, na kupu rabimo toliko denarja, a ga imamo, super akcija. Ne? In on potem ni rabo več nič narediti. Izpadlo je pa, da je to njegova firma, pač on je uspešen, firma raste in meni je bilo res dejansko ful všeč ta pozicija, ker na nek način je bila manjša odgovornost. Ker se če bi se kaj zgodilo narobe, ne, bi on izpadel tisti, ki je narobe naredil poteze. Pač, če je bilo pa vse v redu, je tudi on dobil pohvalo, ampak vem, da je prišla pohvala na sred, če bil je takšen človek, tudi do mene. Ne. Torej, imel si zmanjšane posledice v kjerokoli smer, imel si pa orodje za igralca. Tako, ja. In zato, tisto je bila res, po mojem, tisto je bilo najbližje zaposlitvi v mojem življenju, ker celo življenje sem nekako podjetnik od faksa dalje. In tisto je bilo najbližje zaposlitvi in bi lahko rekel, da evo, če bi bile zaposlitve takšne, bi jih imel še kakšno več, ker res mi je ponujala ful svobode. Ti zdaj, koliko časa že nisi v nobeni službi tudi? 5 let. 5 let. To je bila zavestna odločitev, da ti pustiš službo? In to se je zgodilo dejansko v tisti fazi, ko si ti naredil presek? Ja, ker sem šel čez te svoje spremembe, to je bila tista faza, ko sem začel dejansko razmišljati, kaj pa jaz res hočem od svojega življenja, in sem se odločil, da hočem neko svojo zgodbo kreirati. Okay. Torej, da nočem biti več umestni člen, ampak hočem vso odgovornost in vse posledice, torej, in tako pozitivne, kot tudi negativne. Torej, to je bilo pa 5 let nazaj. Okay. Če se zdaj greva na tvojo zgodbo, ne? Ti si živel neko življenje, delal pač v firmi, se družil, počutil si se verjetno do določene mere v redu, potem je prišla ta tvoja bolezen, ki ti je spremenila pogled, če se prav spomnim, na svet in si takrat začel delati spremembe. Je tako? Ja, v bistvu, dokler me ni zdravje začel hecati, se jaz nisem toliko zavedal, da jaz dejansko se nimam toliko fajn, kot sem mislil. No. Ker jaz sem užival v teh nekih mojih pobegih, umikih, ne, v žuranju, v pitju, v kajenju, v nekih hitrih užitkih. Življenje kot celota mi pa ni prinašalo nekega takega zadovoljstva. No. Bil je skozi prisoten nek občutek manj vrednosti, bila je skozi neka tesnoba, bilo je veliko nespečnosti. In s tem, ko se mi je zdravstveno stanje začelo slabšati, ko sem vedno bolj videl, da se vedno bolj na pogosto prihaja do nekih zdravstvenih zapletov pri meni, da sem skozi v neki bolečini. Takrat sem pa začel resno razmišljati, v katero smer to gre, in takrat sem pa začel raziskovati. In tudi ugotavljati, da se sploh nimam tako fajn, kot sem mislil, da se imam, in da je življenje lahko veliko lepše, če v bistvu ti izhajaš iz nekega miru, ne pa da skozi loviš neko excitement, neko navdušenje, neko thrill. Ne. Tako da pri meni je bilo recimo ta premik pol iz tega lovljenja teh vrhov v nek overall mir, to je bil ta glavni premik, ki sem ga naredil, in zdaj vse pač iz tukaj ven izhaja. No. Torej, moj notranji mir, pa moj čas, pa to, da me noben ne preganja, da lahko sam diktiram tempo, to mi je zdaj res top na tej poti. Okay. A se spomniš mogoče občutkov, ki so prišli tik pred tem prelomom? Ker marsikdo je v službi ujet v tisto pač dirko, ne? In dostikrat v bistvu ne vemo, kaj čutimo, dokler se ne ustavimo, dokler nam nekdo ne pove. Tako da mogoče bi tvoji občutki takrat znali pomagati zdaj nekomu, da bi začutil isto. Se spomniš, kakšni so bili? Ja, bilo je skozi, ena od stvari je, da sem bal sem se, ful mi ni bilo všeč, če mi je bil dolg čas, zato ker nisem znal biti sam sabo. En tak občutek, da čim sem neki primer, čim nič ne delam, je bila kar ta neka tesnoba, kar neke misli so začele vreti na površje, neke občutki, neka čustva, ki jih nisem hotel čutiti takrat. Vse to je se vedno bolj pogostej dogajalo in tudi čutil sem vedno tako neko napetost
ne, torej vedno neka tenzija. In edini pobeg od te napetosti oziroma edini pač umik iz tega sem videl v nekem kontraekstremu ali v neki umami ali pa v nekem čistem excitementu. Torej, ali da mi je neki ful dogajal, da sem delal nekaj tveganega ali pa riskantnega, ali pa da sem en joint skadil, pa sem se usedel, pa televizijo gledal, pa sem odklopil. Ne. Torej, to je bilo neka una stanja, ki sem jih jaz lovil, ker sem želel čim več časa v njih preživeti, in potem sem pač iz enega ekstrema v drugega skakal. In vedno bolj se je začel to tudi pol na zdravju poznati, ker to ni nek zdrav način obstoja. In zaradi te tesnobe sem imel tudi težave z želodcem, s kislino, refluks, razjede po grlu. Tako, moje telo mi je vedno bolj kazalo, da to pa tako ne gre več naprej, oziroma nam več dolgo šlo, nekaj bo treba spremeniti. In pol na eni točki je prišel do tega mojega dna, ker sem se odločil, da je zdaj dovolj in da jaz moram zdaj začeti aktivno nekaj na tem delati. In pa sem začel to tudi raziskovati, osebno rast, in v tem pol tudi najdel neko svojo novo strast, ki me še zdaj zelo drži. Dobro. Koliko časa pa trajal ta preskok? Ker zdaj, eni bi rekli, čez noč si uspel, si se spremenil, verjetno pa to ni bilo dejansko čez noč, je to trajalo dneve, tedne, mesece, ne vem, koliko časa bi rekel, da je iz tega, da si pomislil, da moraš nekaj narediti in da si dejansko naredil. Jaz mislim, da vse to obdobje teh nekih velikih sprememb je tam trajalo 3 do 6 mesecev. Bila so pa neka taka spoznanja, kaj mene najbolj nazaj drži, ko so pa se pač v trenutku zgodila, in sem jaz pol začel tvoriti neko strategijo in razmišljati, kako bom jaz to implementiral in realiziral, in potem sem to v roku parih mesecev tudi naredil, da je to postala moja vsakdanjost. Recimo eno od spoznanj, ki je bilo, je, da nisem jaz v bitki s svetom in da se življenje ne odvija proti meni, ampak zame. Torej, da nisem tukaj sam, da smo vsi povezani, in da se nimam česa bati. To je eno tako spoznanje, ki mi je dal en tako veliko pomiritev, nek občutek varnosti, suverenosti, da sem se lahko sprostil in nehal derkati. Pol je bilo pa tukaj še eno drugo spoznanje, je bilo pa ta, da pač dokler jaz ne bom 100% iskren, bom vedno v nekem konfliktu s sabo in svetom in bom vedno pod stresom, vedno bom svojo preteklo za sabo vlačil, namesto da bi jo lahko gladko spustil in šel naprej. In takrat, ko sem se jaz odločil in sprejel 100% iskrenost, torej da ne lažem več, da pač govorim samo še resnico, in ker pomeni, je tudi pri meni notranji shift se naredil, ker zdaj, če jaz govorim sam resnico drugim, tudi pol sebi neham lagati. In takrat so se pol tudi te izgovori nehali, in od te točke naprej se mi je začel ta sprememba vedno hitreje dogajati, in je to bilo pol res v parih mesecih. Sem obrnil, pol sem tudi se odločil, da nočem več delati korakov nazaj, da nočem več delati stvari, ki škodujejo mojemu počutju, mojemu telesu, da je to dom, ki ga imam, za katerega moram skrbeti, če hočem se fajn imeti. In sem pol tudi nehal sem piti alkohol, nehal sem kaditi, začel sem vsak dan športati, vsak dan meditirati in sem začel priključevati vedno več teh zdravih navad, ki so poskrbele za to, da sem jaz bil res na vsakodnevni, vsak dan, da sem jaz bil res optimalen, da sem se dobro počutil in da sem lahko rekel, vsak dan je dober dan. In pa sem nehal imeti te slabe dni. Prej je bilo pa to naključno, kdaj sem imel dober dan, kdaj sem imel slab dan, kdaj sem z desno nogo vstal, kdaj pa z levo, zdaj pa že več let ostajam skozi z desno nogo, tako da se dnevi super začnejo, super končajo in je čisto neko drugo življenje to. In je to neko celostno zadovoljstvo nad življenjem bistveno više, zato ne rabim več teh vrhov loviti, ki sem jih prej v nekih tveganih vedenjih ali pa v nekih nezdravih navadah. Mi dva se zdaj poznava cirka 4-5 let, to je že lih po te spremembi. Mislim, da sva se že enkrat prej srečala na enem sestanku, to je bilo ful let nazaj. In res te nisem še vedel slabe volje.
A si še kdaj vseeno slabe volje, žalosten, jezen, karkoli? Mislim, seveda pridejo stvari, ki te presenetijo, ker ne veš mogoče, ker ne veš mogoče tisto sekundo, kako bi odreagiral. Ampak to je zdaj vse momentalno, to ni traje. Jaz nisem slabe volje samo, ker pač sem. Ker če imam jaz en problem, ga bom zdaj rešil. Ne bom jaz ta problem imel in bom jaz zdaj še cel dan slabe volje, pa ta problem si za jutri prelagal, ampak če imam problem, ga zdaj rešim in sem pa super volje, ker je ta problem z mano. Tako da ni več teh nekih stanj, ki ostajajo dlje časa. So pa seveda tudi spremembe v razpoloženju, ki so pa zdaj pač zelo kratkotrajne. Daj me kje v jezik, nekaj pišem, delam 3 ure, spletno stran rihtam, ker naj bi se sama sproti shranjevala in pol, ker naenkrat hočem, vidim, da pač za vsak slučaj kliknem gumb save, da bo shranil in pol nekaj začne melt in me vrže error in vidim, da se mi je 3 ure dela zbrisal, na katerega sem bil ponosen, in takrat seveda pride neki občutki, občutek nemoči in pol tudi jeza, oziroma bez bi lahko temu rekel, ampak sem pol to pač mal se ujezim, na hiter, dam to ven, se malo zberem, rečem, še enkrat bo treba. Tako da to je ena stvar, ki še opazam, kdaj, da me tako res ujezi. Druge stvari sem pa večinoma se že nekako navadil z njimi soočati, pa jih znam kar dobro procesirati. Zanimivo. Mene tudi drugače tehnologija, če ne dela, kot bi mogla me razjezi, ker mi tako so enke in nule, kaj se zdaj kar enkrat zruši pri temu, ne? Pa dejansko vse, komponente se uničijo, nekaj gre na robe, internet vrže ven, tako da je kar zanimivo. Ko si začel implementirati nove navade, kolikrat si mogel začeti na novo jih postavljati, ker to je tudi en pogost pojav pri ljudeh, pač jaz vem, ko se soočam z neko novo navado, kot hujšanje, 100-krat že začel. A se ti je zgodilo, da so se zrušile in kaj si vsakeč kaj drugače spremenil ali pa kaj si takrat naredil, da si potem našel način, da si pa ohranil to? Samo si mikrofon od sebe. Od sebe? Tako je. Tako? Boljš? Ja, ko se dostojiš po čisto prej govoriti direktno. Ker padeš notri, s tem sem se jaz predvsem pred to spremembo heco, torej sem nehal kaditi, pa sem pa spet nazaj začel, pa tako naprej. Potem sem pa v bistvu na te navade začel gledati drugače. Da pač dejansko rabim najprej zelo dober razlog, zakaj to sploh hočem. In kaj sem, kad vem, zakaj to hočem, in jaz vidim, da je ta način življenja boljši, kot je bil prejšnji način življenja, potem meni enostavno ni več logično živeti na način, kakor je bil prejšnji način življenja. Prej sem pa ful nekih stvari probaval, bom nehal kaditi, zato ker nisem čisto točno razumel, zakaj. Ba je, da ne bi bilo zdravo, ampak nisem nekaj čutil, kako to name konkretno vpliva. In zato tudi sem si pol vedno najdel neke izgovore, da sem lahko šel nazaj. Zdaj pa pač, ker si ne lažem, več teh izgovorov ni in ni več tega, ni več teh bi rekel, korakov nazaj. Se je zgodilo recimo, da ker se vsak dan z mrzlo vodo tuširam, da sem recimo zbolel, ampak ko mi je nek imunski sistem padel, da sem pol takrat rekel, ok, zdaj imam pa malo pauzice, pač 10 dni, da se to meni vse nazaj zregenerira, da se mi postavi, pa nadaljujem pol spet, ker se bom počutil boljša. Pa se mi je že zgodilo, da pol recimo, ko sem rabil spet sproti začeti, da sem recimo kakšen dan dlje podaljšal to toplo vodo, kakor bi lahko, ampak pol, ko sem se enkrat odločil, sem začel in delam to vsak dan. Vse te odločitve, ki jih ti začneš ozaveščati, potem te stvari ne delaš več nezavedno. Pozabiš ne. Vedno se odločaš. In jaz se vedno odločam, am toplo ali mrzlo vodo odprl. Vsako jutro moraš to odločitev sprejeti. Lahko to rečem, da je to navada, ker pač ker ne rabim več toliko razmišljati o tem, ampak še vse je pa vsakič odločitev. In tudi vsakič, ko jaz zberem, kaj bom jedel, je odločitev. Ni navada pri meni, da jaz jem junk food. Včasih je bilo tega veliko več, ampak zdaj, ker razumem, zakaj sem to jedel, da sem v bistvu hrano uporabljal kot neko tolažbo, ne kot gorivo za moje telo. Zdaj jo pa uporabljam kot gorivo in sprejemam drugačne odločitve. In zdaj tudi, recimo, če rečem, da me eno tortico pojedo, ki se mi je zlušta, točno vem, kak učinek bo to imelo na moje telo in sprejmem vse, pač celo odgovornost za eno tortico in tudi vem, da pač
nisem zdaj že 14 dni na čas ga pojedel, pač vsem sem dosti fizično gibljiv, ne grem na bodybuilding tekmovanje, tudi toliko malo cukra me na vdos, ker ga tudi drugače toliko ne pojem, ne? In se pač odločim, da je to tortico brez slabe vesti pojedel in to je to. Ne bom pa zdaj, ko bom se počutil malo na nižjem nivoju energije, pa malo slabe vole, odprl hladilnik, pa tortico ven vzel, ali pa si jih bom naročil ful doma, da jih imam zato, da sem to lažil. In polka res razumeš, odkje te nezdrave navade pridajo, pa spremeniš pogled na to nezdravo navado, potem veliko lažje sprejemaš odločitve, ki grejo v skladu s tem, kdo ti dejansko hočeš biti. Torej, kar zdaj zaznavam, je to, da sta tukaj bile dve stvari, ki sta tebi ful pomagali pri tem. Eno je bilo to, da si se odločil za resnico, ker pač resnica nam telo sporoča resnico. Ne? Pač resnica je to, da se slabo počutimo, ko delamo neko slabo stvar. In druga stvar, identiteto si spremenil ti tukaj. Je tako, bi ti rekel, da je kaj drugega ali pa drugačnega bilo najbolj zaslužno za to tvojo spremembo? Ja. Pač definitivno resnica je tista stvar, ki nas drži odgovorne, pa da pač, veš, če ti imaš opcijo se zlagati, pa si izmisliti, kaj delaš, kaj ne, ti lahko vedno to nekako drugače oblikuješ. Ti lahko rečeš, bom jaz tako naredil, in tako bom pol povedal malo drugače, pa to ne bo imel nekega učinka, ne na druge, ne na mene. In si tako pol malo lažeš in podaljšuješ ta neka škodljiva vedenja. Če pa ti se zavežeš, da boš vedno 100% iskren, potem pa ti ne moreš več teh stvari delati. Veš, in pol vsakič, je tema, ki se nekaj o tem pogovarjaš, je na tebi, da nekaj glede tega narediš, oziroma da si iskren do svojega sogovornika. Recimo primer, če zamudiš, če imaš ti opcijo se zlagati, pa vsakič rečeš, da je bila gužva na cesti, čeprav si se prepozno spravil, pač imaš vedno ta izgovor, ni bila odgovornost na tebi, tega ne bo spremenil, ker ti ni treba. Če pa ti vsakič rečeš, malo sem se slabo zorganiziral, potem pa že druga oseba rekla, ko še tretjič to rekel, da se ti malo bolj zorganiziri, veš, pač, če vedno zaradi tega zamudiš. In pol enostavno pač ti nočeš biti več v tej poziciji, da moraš skozi se upravičevati pa ene in iste stvari ponavljati, ker se ti neumno ob tem počutiš. Na tak način začneš res prevzemati odgovornost za svoje vedenje. Ne iščeš več izgovorov, ker veš, da so laž. Druga stvar je pa identiteto, itak ti skozi spreminjaš, pač z nekim svojim vedenjem, pa z spremembo nekih svojih navad, pa z spremembo, kaj te pomembno v lifeu, kaj te všeč, se ti skozi ta identiteta spreminja. Tako da se mi zdi, da je tle zelo pomembno, da se ti res vprašaš, kdo ti hočeš biti. Kdo je Rok Slama, ki je najboljša verzija sebe možno in kjere stvari bi Rok Slama počel, da bi se res dobro počutil v svoji koži in da bi rekel, jaz sem pa v vseh aspektih ponosen na se. In jaz sem tudi recimo v svoji prvi knjigi, Naslednji korak, sem prav ta proces, o katerem se zdaj pogovarjava, sem ga tudi zapisal. Jaz sem tudi tam zelo odkrito delil svojo vizijo, pa kdo jaz hočem biti, pa kdo jaz sem, pa kjere spremembe hočem upeljati, ker mogoče zdaj nisem še tam. In sem se vprašal na vseh področjih, kdo jaz hočem biti v odnosu do svoje partnerke, kdo jaz hočem biti v odnosu do svojih prijateljev, kdo jaz hočem biti do skrbi za sebe, kako se jaz hočem počutiti vsak dan, kakšna čustva jaz hočem čutiti, česa nočem čutiti, česa nočem doživljati. In sem si vse te stvari napisal in pa sem tudi pogledal, kjere navade me v kjere situacije spravljajo. In sem pa rekel, ok, če se da to jaz spustim, in to nadomestim z enim bolj zdravim vzorcem, zaradi katerega bom jaz boljši, ne pa slabši. Tako da ja, te dve stvari sta definitivno mi pomagali te spremembe narediti. Ok, ful stvari si me zapisujem, ker jaz te želim čim več vprašati. Ker nekaj se mi zatakano, ne štekam zdaj kaj. Jaz imam vedno, ko grem snimati Ti imaš že 2 meseca, imaš ti to. Vmes sem v redu, Ja. pa pri meni je tako, manj kak dogodek, malo slab spim par dni, ker malo kašljati začnem. In pol vedno pred podcastom začnem kašljati in pol, to je unko kašlja, veš. A imaš ti energijo na podcast? Zgleda. Zanimiva teorija. Vse to je lahko, veš, prepričanje, ki ustvari potem realnost. V bistvu hotel sem tukaj zdaj nadaljevati s tem. Jaz sem tudi
celo življenje. Na nek način se soočam s tem, da imam preveč kilogramov in vsako leto ali pa večkrat na leto skušam nehati. Ne? In sem tokrat probal za eno drugo stvar, ravno to, kar po eni strani ti govoriš. Začel sem spremenjati podzavest na način, da sem se zafilal z informacijami o zdravju. Da v bistvu res več čas poslušam, tudi jaz zdaj vsebine o zdravju, grem na predavanje o zdravju, pogovarjam se o zdravju, pogovarjam se z zdravimi ljudmi in vidim, da mi tudi to postaja zdaj kar enkrat pomembno. Ne? Jaz sem vedno zdaj o zdravje, se to bo počakalo, ko bom bogat nekega dne, bom se posvetil zdravju, no? Zdaj bogat še nisem, zdravje sem se pa začel posvečati, ker ga zmanjkuje. Ne? In zdaj mi postaja pomembno. In je to postaja tudi zdaj ta navada, da ko vidim, da bi vzel nekaj, čakaj, ne, jaz se oddaljim od tega, kar želim biti. In se mi zdi, da ker sem se toliko prenafilal z informacijami o tem, postaja to potem nekaj normalnega, ne več nekaj, kar jo bi mogel. Ne? In tukaj vidim neko sovpadanje v tem. Zdaj pa, kaj je tebi dalo to razumevanje o resnici? Kje si to informacijo dobil? Ker to je tako, nisem nikjer drugje zaznal toliko pomembnosti o resnici, kot jo ti sporočaš. A je bil to kakšna knjiga, kakšen avtor, kakšen misel? Kaj te je spomnilo sploh na ta del, da ti lažeš, pa da je čas, da začneš govoriti resnico? In pri meni je bilo tako, da veliko sem bral na to temo, pa večkrat sem že slišal, pa pač prebereš knjige, ki so 4 dogovori, pa eno od pravil, be impeccable with your word, ne, torej pač govoriti, kar so stvari, ne pač se igrati z neresnico. Ne. Ampak to je bilo vse tako, se sliši, se ok. Ne. Potem sem pa jaz, ker sem začel to raziskovati, ker še kar sem hotel narediti neke spremembe, ampak sem vedno delal en korak naprej, en ga nazaj. In pol takrat sem že tudi malo s psihadeliki raziskoval svoj ego, svoje navade, svoje prepričanja in pol na eni točki sem se prav to poglobil, kaj je ona stvar, ki mene ves čas skozi drži nazaj, da jaz ne morem narediti neke spremembe. Ne. In prvo spoznanje je bil pač, da je to moj ego in sem ga tudi malo bolj spoznal, torej na kak način operira, kaj je primarna naloga, da ostanem isti, da zaradi tega sem bolj varen, ker sem bolj predvidljiv. Ne. Druga stvar je pa, da pač ta neiskrenost, torej, da dokler jaz govorim neresnice, jaz v bistvu ne morem pustiti preteklosti za sabo, ne morem slabe vesti pustiti za sabo, ne morem izgovorov pustiti za sabo. In dokler imam jaz te 3 stvari v svojem življenju, se bom vedno vračal na točko, na kateri sem bil. In takrat sem imel en tak zelo intenziven trip, ki me ni spustil ven, dokler jaz nisem si sprejel tega, kar sem imel skozi pred očmi. Da lej rok, pač, če hočeš pa res biti kreator svojega življenja, moraš prevzeti odgovornost. Odgovornost boš pa z iskrenostjo prevzel. Ker dokler boš ti zanikal stvari, ki so se zgodile, dokler boš ti preoblikoval neko vsebino, ki se je zgodila, to ni sprejemanje odgovornosti. Če ti hočeš res kreirati svoje življenje, moraš prevzeti odgovornost tako za preteklost, kot za sedanjost, kot za jutri. Ne moreš ti reči, ok, preteklost je bila, od zdaj naprej bom pa jaz iskren. Takrat mi je to pač postalo jasno, ker sem vse možne scenarije predelal, kjer v smer bi lahko jaz najdel neko rešitev, da ne bi bil iskren, pa bi še vse naredil ta korak naprej, ker mi je bilo grozen strah pač biti iskren, pa vse stvari, ki sem jih mogoče v preteklosti se zlagal, priznati pa povedati, pa končno pustiti za sabo. Pa sem videl, da ni druge opcije, kakor da jaz prevzamem odgovornost. In če se hočem jaz res rešiti te svoje teže preteklosti, pa nekih stvari, na katere nisem bil najbolj ponosen, pa če res hočem dati priložnost odnosom, ki jih imam z ljudmi, ki jih imam rad, da so te res na trdnih temeljih, pa da res postanejo takšni, v katerih sem jaz lahko res sproščeno počutil jaz, da ne bom skozi v te napetosti, da je čas, da jaz vse te moje laži, pa vse te stvari, ki sem jih čez leta povedal, pridelal, da jih dam ven, da jih povem, da jih delim s svetom in da se sprejmem tak, kakršen sem v celoti, hkrati se pa tudi zavežem, da pač ta shit, ki sem ga počel, da neham to početi, in da postanem človek, ki hočem biti. Torej, iskren človek, ki
stoji za tem, kar počne, ki prevzame odgovornost v vseh aspektih svojega življenja, tako kot pri svojih navadah, kot pri svojem poslu, kot v svojih odnosih, ker edino na tak način bom lahko jaz res kreiral svoje življenje in ga oblikoval v tisto smer, kamor jaz res želim, da gre. Tako da pri meni je bilo to spoznanje takrat, da ni druge opcije, kakor da to naredim, če hočem res v celoti iti naprej pa izkoristiti svoj potencial. Ful dobro. Verjetno ti si takrat tudi rekel, ne, da si potem in s punco skomuniciral vse te težke zadeve, verjetno tudi, mislim, z družino in pa še s prijatelji. Verjetno je prišel strah tih pred tem. Kaj bo? Kako si se soočil takrat s strahom? Kako se pa danes soočaš s strahovi? Je kaj drugače, ali porabljaš zdaj ves čas že isto metodologijo za to? Ja, takrat je bil strah velik, dokler jaz nisem spoznal, kaj bom jaz spustil s tem, kako breme bom jaz s tem odložil. Da bom jaz končno lahko naredil korak naprej. In je ta nagrada me zmotivirala, da sem jaz pač ta korak dejansko naredil. In v bistvu takrat sem se odločil, da pač, ker druge poti takrat nisem imel, ker mi je to pač preko psihadelikov mi je to postalo jasno, potem pa je bilo treba ta korak še samo v praksi narediti. In sem naredil ta korak in sem se soočil s tem strahom, pa mi je bilo to nekaj najtežjega, kar sem v življenju naredil. Ker za naš ego je nekaj najhujšega to, da prizna, da je lažnivec. To je nekaj najtežjega narediti. Sploh, če je bila laž na tvoji strani, zdaj pa pred vrata postaviš, je to težka poteza, ker te je grozen strah tega. Ampak itak veš, da je to strah izhaja iz tvojega ega, ki hoče ostati tisti in veš, da bo s tem naredil neko veliko spremembo, ki pa ne veš, kaj te na drugi strani čaka. Ampak ker sem jaz vedel takrat, ker sem jaz res videl pa spoznal, da pač, če bom jaz to spremembo naredil, da karkoli se zgodi, bo boljš, kot je zdaj, ker sem pod nenehnim pritiskom pa stresom, pa ne morem spati, pa nisem zadovoljen s sabo, sem pol ta korak naredil. In ko sem videl, kako dobro sem se počutil po tem koraku, kako osvoboditev je to bila, kako sem res lahko zaživel, pa končno pač sebe sprejel, mi je to dal tak zagon, da sem pač si postavil neka pravila, da pač jaz, če vem, da je ena stvar dobra zame, tudi če me je strah, bom vsem to naredil. In potem sem se naučil strahovi soočati, ker sem imel takrat, še zdaj ga imam, ampak je bistveno manjši, strah pred javnim nastopanjem. To je bilo pri meni nekaj to groznega, ker ni mi bil problem voditi sestanka, tudi imeti sestank z mojo ekipo 5 ljudi ali pa z ljudmi, ki sem jih poznal, ampak če si me ti v sobi 20 ljudi, mi dal mikrofon v roko pa rekel, Rok, zdaj pa ti nekaj povej, to je bilo konc. To je bili taki intenzivni občutki, do paničen napad sem dobil. In rekel, to pač moram to spremeniti. In sem se začel s tem strahom soočati in sem začel s predavanji. Najprej preko Zooma, je bilo malo lažje, sem imel lahko malo več zapiskov, malo bolj sem si lahko ta setting naredil, sem si tam naštimal ta teleprompter v bistvu, pa sem bral, pa sem dal fokus na eno stvar in sem tako v bistvu ta strah premagoval. In potem sem vedno bolj spoznaval, da ni fora, da ti strah premagaš, pa ga pol ni več, ampak da ti v bistvu, ko ga enkrat premaga, sebi dokažeš, da preživiš na drugi strani. Ampak drugič, ko pride do te situacije, so še vedno ti občutki, se zbudijo. Eni te strahovi so res zakoreninjeni v nas. In sem v bistvu videl, da je soočanje s strahom kot neke vrste ples s strahom. Da se moram jaz naučiti plesati, da jaz vem, kako se moje telo odziva na neke situacije. Jaz vem, da če bom imel javni nastop, zdaj pri meni to tako zgleda. Navadil sem se, da pred tem o tem ne razmišljam. Dam pač v koledar in v torek imam to predavanje. In do torka 1 uro prej, parkrat mogoče pomislim, če se manj kaj za pripraviti, ni nekega pritiska, gre vse lepo čez. Tudi spim lepo čez, fajn, en večer prej. Ampak, ko pa pridem pol tja v uno sobo, pa ko se ljudje začnejo nabirati, pa ko vem, da jaz moram na oder stopiti, takrat pa moje telo se še fej spomne unih paničnih napadov, pa unih strahovov, ko so se prej dogajali, sicer ne toliko intenzivno, ampak še vedno so prisotni. Zdaj pa vemo, zdaj bomo pa začeli malo plesati.
In takrat malo bolj globoko zadiham, dam večjo pozornost, da diham v spodnji del pljuč, ne, da so res taki globoki, počasni vdihi, ker s tem svojemu umu sporočam, da sem varen, ne, da ne rabi da ne konc sveta. In tudi vem, da je tako sam na začetku. Ko jaz enkrat začnem s predavanjem, pa ko padem noter, ta strah zgine in ga nadomesti skoraj neko navdušenje in se ful dobro počutam, ker lahko svoj dar delim svetom. Ampak pred tem je pa eno tak ruker, ena ovirica, čez katero je treba iti. In tako rekel, vedno lažje jo prevozam, pa vedno bolj vem, kje korake moram ubrati, da pridem na drugo stran in da lahko še vsem počnem to, kar me vodi v neko boljšo prihodnost, kamor si želim iti. Top. Omenil si to dihanje. Bi lahko mogoče malo več povedal o tej vaji, toliko da bi jo lahko tudi ljudje doma kadarkoli ponovili, kako bi jo zdaj znal v minutki razložiti? Ja, gre se v bistvu za tako celo logiko, kako v bistvu mi dihamo, kadar smo pod stresom, kadar smo mi preplašeni, ne? Ker nas strah, mi dihamo plitko, dihamo zelo tlele povrh, ne? Ali pa tudi se zgodi, da sapo zadržujemo, ker nam da to nek lažen občutek kontrole pa varnosti. Kadar smo mi sproščeni, pa mi v bistvu dihamo globoko, počasi, nikamor se nam ne mudi, ne? Imamo feelinga, da moramo loviti nek tempo, ampak preprosto smo in se nam tudi z dihanjem ne mudi in se počutimo popolnoma varne. In mi svojega uma ne moramo pretentati, da bomo mi sami sebi govorili, ni me strah. To je laž. Lahko v bistvu si malo pomagamo, da se počutimo bolj varne in z globokimi vdihi in izdihi, ko lahko trajajo, 3-4 sekunde, 5 sekund, kakor nam najbolj ustreza, vsak naj to pri sebi malo potestira, lahko 5 sekund vdihneš, zadržiš par sekund, pustiš 5 sekund. Zadržiš, vdihneš. In to parkrat ponoviš. In s tem že v bistvu ti svojemu umu sporočaš, mu pošilja signal, varen sem, noben me ne lovi, nisem življenjsko ogrožen. In avtomatsko tudi misli začnejo bolj mirno teči, ni več toliko panike. In celo tvoje telo se ti počasi začne umirjati in lažje pridobi spet malo to kontrolo nazaj, ki si jo mogoče s tem strahom začel izgubljati. Zdaj eni to si štejo sekunde, pa imajo 4 sekunde vdih, 4 sekunde pauze, 4 sekunde izdih, 4 sekunde pauze, eni imajo 4 sekunde vdih, pa 2 sekunde pauze, pa 6 sekund izdih, da so malo daljši še izdihi. V bistvu tukaj se gre čisto za to, da vsak lahko to pri sebi malo proba, kaj se mu čuti najbolj naravno, bistvo je, da res podaljša te vdihe in izdihe in da se skuša čim bolj sprostiti. In jaz to zavestno vem, da kadarkoli čutim nek pritisk, se zdaj že zalotam, da začnem kar malo sapo zadržati. Ker tako malo gor, ker podzavestno skušam dobiti kontrolo nazaj in vem, da s tem v bistvu sporedno sebi sporočam, ogrožen si. In s tem pol že pridobivam meglo, že ne morem razmišljati, kakor bi lahko, že nisem več v tem flowu. In čim se zalotam, da sem v takem stanju, zdaj samo zavestim to in sam začnem malo podaljševati vdihe in izdihe. In to ponavadi dostikrat, ko imam nek javni nastop, ko čakam, da se naberejo ljudje oziroma da začnemo, če kje tam sedim pa čakam, to mi je najhujše, da tam sem in da jaz čakam, da oni not hodijo in takrat je ona tenzija in takrat jaz v bistvu počasi diham in se malo sproščam na tak način. Top. Ja, vas vrniti malo nazaj na tvojo zgodbo, ne? Torej, ti si bil v službi, začeli si doživljati spremembe, a si dal takoj odpoved, da je to trajalo, je bil nek free trial ali kaj podobnega? Ne, v bistvu je to tako izgledalo, da jaz sem takrat že delal v bistvu eno tako službo, ki sem v bistvu delal s svojim ful dobrim prijateljem. In smo, služba kot taka je bila čisto okej. Fajn smo se razumeli, fajn je delali službo, ni bilo nič narobe. Če pogledamo do vseh služb, ki sem jih imel, bila to verjetno še najboljša. Ampak
vedno bolj sem videl, da pač tukaj nisem solastniško udeležen v podjetju, ne gradim neke svoje zgodbe, še vedno sem nek umestni člen nekje drugje in sem hotel pač spreminjati to v tisto smer, ki me je upeljal v to smer, kamor res hočem iti. Torej, hočem svoje zgodbe ustvarjati, hočem svoje zgodbe graditi. In sem potem začel malo namigovati, oziroma pa že tudi malo pritiskati za lastniško soudeležbo, in pol tam nismo skupaj prišli. In smo potem počasi to zgodbo tudi zaključili. Potem sva poskusila z enim drugim projektom, s tem prijateljem, pa pol nekaj smo imeli težave, nismo programerjev našla. In v tismo sem jaz pol že malo potem začel knjigo pisati in sem pol šel čisto v tono, v osebno rast. In sem se takrat odločil, da ne bom več iskal nekih načinov, kako stvariti neko profitabilno podjetje, sam iz vidika, da hočem nekaj novega izum, da bo nek nov gadget ali pa neko novo aplikacijo, ko bo ljudem olajšala življenje, ampak hočem res to dati, kar je meni življenje spremenilo. Torej to znanje, to modrost, ki jo v bistvu vsak dan živim. Torej to sporočilo glede iskrenosti, kako živeti bolj srečno, bolj zdravo, bolj funkcionalno življenje, kako imeti boljše odnose. In od takrat naprej delam v bistvu vse, kar počnem v zvezi s tem. Pa sem imel mesto tudi potem kakšno zaradi tega finančno luknjo, ker marsikoga je strah iti iz varne službe na nekaj svojega, lik zaradi tega, da imaš trenutno prihodke, pol odpreš firmo, vmes ni prihodkov, jih je strah preživeti ta del. Kako si ti s tem se soočil? Ja, so bile luknje na začetku. Ker jaz tudi takrat v to nisem šel z neko ful veliko rezervo denarja, da bi zdaj rekel, da si pa lahko 2 leta vzamem, pa imam itak dosti na lagerju, da bomo to že nekako šli čez, ker predtem jaz nisem najbolj odgovorno z denarjem ravnal, ker sem zaslužil, sem tudi ponavadi porabil na tak in drugačen način. Takrat sem pa v bistvu, sem pa mogel te neke in navade glede denarja spremeniti in tudi najdati načine, kako prije do denarja, kako zaslužiti, ker položnice je bilo vsem treba plačati, jaz pa nisem imel nekih prihodkov. In takrat, če z bivšo partnerko sva šla še v neko večjo hišo, si še povečala strošek, pol je ona tudi brez službe ostala in jaz sem bil na svoji poti, še čisto na začetku, tako da takrat je bilo kar treba skupaj spraviti 3 ure na mesec, da je šlo čez, brez karkoli, da se kamorkoli gre. In takrat sem mogel kar iznajdljiv biti. Pa sem pol najdel neka predavanja, sem se pol zmenil in sem pol začel predavati nekim neprofitnim organizacijam za kako upravljati s stresom, kako v bistvu komunicirati na delovnem mestu. In tako sem pol začel ta predavanje tržati, pol sem v bistvu preko knjige pridobil neke prve coaching kliente in sem pol začel coaching delati in se mi je pol ta del začel vedno bolj razvijati. In potem so bili ti rukeri na začetku, kako bi rekel, te luknje, ker nisem čisto vedel, kako bom jaz prišel v naslednji mesec, kako bo šlo to čez. Jih je bilo vedno manj. Po eni točki, ki sem pa dobre temelje postavil in ki so začeli nekako te prihodki tudi noter že hoditi, od prodaje knjige do tega, da sem imel neke redne kliente, da sem dobival vedno več povpraševanj za predavanja. Pa sem pa lahko to luknjo končno enkrat pustil za sabo in sem šel iz tega, bi rekel, boja za preživetje v res neko kreiranje nekih stvari, ki me veselijo, pa kar res mislim, da imajo vedno večji doprinos za družbo. Si hotel zaradi teh lukenj kdaj obupati, pa iti nazaj v službo? Misli so se mi pojavile, definitivno. So se mi pojavile, čeprav sem bil odločen, da ne bom, ampak še vsem sem čisto iz dolg časa odprl moje delo, sem malo pogledal, ali pa je kdo od prijateljev iskal koga za kakšno delovno mesto, sem malo poferbcal pa to. Ampak je bilo čisto, bom tako rekel, čisti ferbec, ker čim sem začel gledati, sem v bistvu spoznal, da nima veze, kakšna plača je, kaj vse, da jaz nočem iti več nekam v službo in da sem se odločil, da bom tle nekaj zgradil in postavil in da pač je treba tle zobe stisniti in najti način, kako bom čez to luknjo prišel. In sem zelo hvaležen, da sem tu čez prišel. Nisem tudi na noben razgovor šel, sam tako iz ferbca sem na vsake toliko časa odprl, takrat, ko malo težko ratala, ampak
sem hiter to pol misel dal nazaj, predal zaprl, sem rekel, ni treba, bomo najdel način in se je najdel. In tudi sem pol vedno večje zaupanje imel do življenja, da če si na neki poti, ki sledi svoji strasti, da čeprav ti mogoče nimaš nekih zagotovil naprej, kako se bojo stvari šle, če ti res iščeš načine, pa si pustiš zaupati samemu sebi, da boš najdel načine, kako prebrodati tudi te luknje in začeti ustvarjati to, kar si želiš, pa kar te motivira, pa kar ti je v bistvu strast. Dobro. Jaz drugače tudi veš, 2 leti nazaj sem imel trenutek, ko sem dejansko pomislil, takrat sem imel otroka, v planu je bil že naslednji, bil je pač nek strah, eksistencialni, kako bomo to nadaljevali in sem tudi odprl, ne bom neko moje delo, ampak takrat sem pač na Facebooku te skupine bil in sem videl v obdobju bilo 3 zanimive pozicije, vodstvene v prodaji, v marketingu in sem dejansko poslal 2 CV-ja. In sem bil zavrnjen. In sem bil po eni strani vesel, da sem bil zavrnjen, tako ko sem rekel, hvala Bogu, ne rabim iti na razgovor, in hkrati sem bil malo užaljen. Veš, kaj boš ti meni rekel, da jaz nisem za to pozicijo, če vodim svojo firmo na koncu dneva, ne? Tako da je bila kar zanimiva izkušnja in danes prav mi ni žal, da nisem bil tam zaradi tega, ker še vedno se je šlo super. Tako da Je ful dobro. Jaz tega, ko sva se imela spoznala, mislim, v tistem obdobju, ko sva se spoznavala, ste meni rekel, da si TikTok odprl za ta coaching. Daj malo piši, kako je šlo to, a se je potem to obneslo, ne, ker marsikdo reče, ne, TikTok je itak za najmlajše, tam ni tvoja populacija, ampak to se spreminja. Kaj se zdaj dogaja s TikTok pri tebi? Ja, pri meni je bilo to, mislim, da je 3 leta nazaj, nekaj tasga. Sem malo razmišljal, kako bi jaz te moje vsebine, jaz sem takrat pač knjigo sem malo pred tem izdal, pa začel promovirati, pa takrat sem tudi en online tečaj posnel in sem rekel, kako bi jaz svoje vsebine spravil pred ljudi, ki jih to zanima, in meni prijatelj, ki je delal v marketingu, je rekel, najboljši algoritem je za to TikTok. Jaz sem tudi prej imel predsodek, nisem ga sploh imel, niti sploh, da bi ga sam imel za osebno uporabo, ker itak sem takrat v tej fazi že uporabljal vsa socialna omrežja, izključno sam za posel. Sem imel nek predsodek, da je to itak, to so neki otroci plešajo, kje bom jaz vsebine na temo osebne rasti, tam gor promoviral, to ni ciljna skupina. Ciljna skupina za mene. In je rekel, pač algoritem je za to najboljši, pač v tujini to ljudje delajo, mogoče res na slovenskem trgu, pa ni še nekih ljudi, ki bi na temo osebne rasti imeli prav tak kanal, pa imaš dobro priložnost. In sem pa rekel, dajmo pa res probati. In sem prvih takrat sem že imel nek cilj, da bom šel na globalni trg in sem prvih par videov v angleščini posnel in sem videl, da bilo je tam, ne vem, 400, 500, 800 ogledov in sem rekel, pač res sem se potrudil za te videe, ni to. In sem pa rekel, da je probil v slovenščini, ker sem nekaj prebral, da je TikTok lokalna aplikacija, ki deluje na lokalni ravni. Potem sem pa posnel, mislim, da 3 videe v slovenščini in jih objavil in so imeli tako že prva 2, par tisoč ogledov, pol tretjih je imel pol 17 in takrat je pol so začeli sledilci prihajati, ljudje so mi začeli pisati, končno v slovenščini nekaj takšnega in takrat sem pa rekel, tle pa nekaj je. In sem si v bistvu postavil neko malo sem pregledal, na kak način to te boljši delajo, ki imajo res veliko sledilcev, pa ki imajo cel posel tudi prek tega zgrajen. In sem videl, da oni zelo veliko objavljajo. In jaz sem si takrat dal pravilo 3 do 4 videe na dan. In sem začel to delati. In je bilo eno obdobje, ker sem pač moj glavni fokus vsak dan je bil, da jaz dosti TikTok video posnamem. In sem posnel, to so bili videi, ki sem jaz pač eno kratko sporočilo noter dal na temo osebne rasti, ker sem mislil, da bi ljudem lahko pomagali, ker meni pomaga. In to sem bil kar temu svojemu planu zvest, mislim, da celo 1 leto, da sem res v tem letu objavil 500 vsebin. In v zelo kratkem času pol tudi dobil tam 10,000 sledilcev na TikToku. In takrat sem pa začel dobivati tudi vedno več povpraševanj za coaching. Ljudje so me spremljali, poistovetili so se z mojimi video vsebinami, ful so imeli nekih aha momentov, začeli so mi v bistvu pisati, ti toliko fajn razložiš ene stvari, ki mi prej niso bile jasne, dokler mi nisi
na tvoj način razložil. Jaz bi prišel k tebi na pogovor, ker se mi zdi, da bi me ti res lahko štekel, kaj govorim, pa tudi to, kar ti govoriš, jaz razumem. Ker jaz sem pri vseh teh svojih vsebinah, tudi pri knjigi, jaz uporabljam zelo enostavno terminologijo, jaz ne uporabljam nekih strokovnih izrazov. Vse je napisan tako, da lahko še 6-letni otrok tudi razume. In sem kar neko skupnost tudi zgradil in potem sem začel tudi s temi TikTok live in sem imel tudi eno obdobje zelo redno, vsako nedeljo ob 8 TikTok live, ker so ljudje gor prišli in me spraševali pač vse na tem osebne rasti, če je imel kdo kakšne izzive, ali ne vem, kakšne bitke s tesnobo, ali ne vem, kakšne težave v partnerstvu ali karkoli, smo se o teh stvarih pogovarjali. In je tako, se vedno večja ta skupnost pol tvorila. In zdaj teh TikTok live-ov nimam toliko redno spet, zato ker imam zdaj kar natrpan urnik, pa je tega malo manj. Ampak še vsem objavljam gor, malo bolj poredko. Ampak še vsem gor objavljam in še vsem iz tega kanala pridobivam kliente. In mislim, če karkoli imaš tazga, sploh če imaš kaj, kar lahko vizualno pokažeš. Ker TikTok je taka zelo vizualna aplikacija, le so video vsebine, tam niso ljudje gor zato, da bo nekaj brali, ampak če znaš ti vizualno predstaviti ali svojo storitev ali produkte, to top kanal. Jaz tukaj imam malo težjo nalogo, ker še vsem moram govoriti, nimam kje za pokazati, ni before, ni after, res ne moram dati, s tem sva pa delala, pa je bil prej tak, zdaj je tak, pač ne gre to tako. Tako da, ampak kljub temu, se mi zdi, da sem kar dobro izkoristil ta potencial, ki je bil na TikToku, pa ga še izkoriščam tudi naprej. Meni je TikTok bilo omrežje, ki mi največ doprinese. Pa sem na LinkedInu tudi kar dosti člankov objavljal en čas, ampak sem videl, da nisem toliko nekih, saj za moj posel, nekih potencialnih klientov dobil z LinkedIna. Na TikToku smo pa lahko ustvarjali neko bolj pristno vez med mano pa med publiko in sem tam pol več teh lidov dobil, kar mi je pol tudi pomagal mojo coaching prakso bolj razviti. Zanimivo. Zdaj si še mene spodbudil, da bi mogoče premislil o TikToku zase. Definitivno, priporočam. Če pa gremo, oziroma ena ideja, ker si rekel, da moraš dati before and after, ampak v bistvu ti zdaj coachaš profesionalne pokeraše pa gamerje in bi lahko v bistvu dal recimo od pokeraša, ne vem, koliko je prej zaslužil na mesec pa na leto zdaj, ampak koliko zdaj, če kakšna razlika vidna v tem. Ker, kakor sem razumel, so tudi tukaj potem rezultati tvojega sodelovanja. Mislim, rezultati definitivno so to pač vsem privatna narave, tako da teh podatkov ne moram deliti. Ampak največja razlika poleg uspeha, poleg večje konsistentnosti, jaz vidim, sploh s temi, ki delamo po 2-3 leta skupaj, da je bistveno več samozavedanja, da se bolj poznajo, da bolj znajo te svoje vzpone pa padce regulirati, da se bolj znajo čustveno regulirati, ker če ti igraš poker na high stakesih vsak dan online, je to čustveno najbolj zahtevno delo, ko si ga lahko zamisliš. To so taki vzponi, padci, tak tril. Težko si predstavlja to nekdo, ki ni nikoli tega igral, koliko čez kaj te ljudje grejo, koliko je to ene bolečine še tukaj zraven. In kar smo mi tukaj uspeli narediti je, da so na igro bolj začeli jeti, kakor na igro. Torej, da se ne jemlje toliko osebno, da se stvari jemlje bolj profesionalno, da prioritizirajo svoj spanec, da prioritizirajo vse stvari, s katerimi oni poskrbijo, da grejo že v igro optimalno in da so najdli neka orodja, kako se lahko takrat, kadar so v tiltu, kadar jih ven vrže med samo igro, kako pridejo nazaj in pridobijo nazaj upper hand in začnejo spet zmagovati. In najbolj sem ponosen na njihov razvoj čustvene inteligence v zadnjih 2-3 letih. Kako jih ene stvari ful manj prizadanejo, kako veliko krajši recovery je potem, ko pride do kakšnega res slabega dne in tako. Tako da se vidi pol s temi, kar res delaš po 2-3 leta skupaj, kar res opaziš ta napredek prej in zdaj, pa res pač na to sem nekako najbolj ponosen. Ker veliko dobim takih projektov, ko pride nekdo, rad bi eno spremembo naredil, imava 4, 5, 10 ur, narediva to spremembo, zadovoljen, roka, gremo dalje in je to. S temi, ki pa delamo na performancu, delamo pa redno. In tam pol res vidiš, kako se človek
s tem, ko se pogovarjaš o teh stvarih, ko zaveščaš vse od zdravega načina življenja do procesiranja čustev, do konec koncev urejanja odnosov v svoji družini, ker to je lahko pač velika distrakcija med igro. Pač vse, kar je povezano pač in s performansom in življenju, izven tega praktično na vseh področjih delamo za to, da je pač in da se oni imajo pri svojem modelu, da so čim bolj uspešni in da se imajo v življenju fajn. In ko to vidiš, kakšne razlike nastanejo od nekoga, ki je mogoče bil ful dostikrat na dnu, pa je bil v neki nenehni bolečini, da dejansko uživa v življenju, da pač lahko eno toliko čustveno zahtevno delo dela, pa imaš vse nekaj od življenja poživa, je to zame ful velik dosežek, na katerega sem res ponosen. Top. Če greva korak nazaj, pol se bo vrnila še na to, na ta gaming svet pa pokraše, ampak ti si prej omenil, da si začel, ko si imel to tranzicijo službe v lastnem poslu, si začel z delavnicami. Kako si prišel do prvih delavnic? Si ti njim pisal, so oni tebe našli? Zato, da damo še mogoče kakšno idejo poslušalcem. Jaz sem se začel v teh stvarih, sem delil vsebine, začel sem o teh stvarih govoriti in je bilo tako, da sem v bistvu čistko naključno. Moja mati je pač tam sodelovala pri enem zavodu in je rekla, kako bi pač ti zorganiziral na to predavanje, meni to ful prav pridajo te informacije, kaj če bi ti to za naše uporabnike pa asistente tudi naredil. In sem jaz takrat rekel, dajmo narediti eno predavanje. In jaz sem to predavanje naredil in so bili ful zadovoljni, ful jim je bilo všeč. In pol sem v bistvu prek tega sem videl, ok, tle pa jaz imam eno znanje, ki ga jaz lahko temu segmentu ponudim, ki so pa ful zadovoljni s tem, in ful prav pride. Ker to je tudi osebna asistenca, eno tako delovno mesto, ki je zelo pomembno, da ti znaš komunicirati, da ti znaš konflikte glediti. To je zelo intimen odnos, asistent pa uporabnik to prežita več ur skupaj. Na zelo intimni ravni, in tle jim res prav pride, da oni se naučijo komunicirati, reševati konflikte, se soočati s stresom. In ko sem jaz videl, kak dober odziv je bil tukaj od te skupine, sem potem kar poslal mail na vse te organizacije in sem rekel, jaz imam pa tak program in sem začel pol jih tudi klicati in sem vse preklical in sem jih pol par dobil. In sem pol tako začel neke odnose razvijati in zdaj imam tako, da imamo praktično že par let vsak mesec izobraževanja za osebno asistenco na področju odnosov, komunikacije in upravljanja stresa. Pa še povežem z drugimi predavatelji zraven, pa damo kdaj še pol kakšno izobraževanje, kako v bistvu si pripravljati obroke za delovno mesto, da te napolnijo z energijo, pa imam prehranskega svetovalca, pa pol najamem zraven še kineziologa, ki pokaže par vaj, kako jih lahko tudi vse naredijo, kako lahko nekdo poskrbi za svoje telo, tudi če je na vozičku. Pol imam, se povežem z medicinskimi sestrami pa fizioterapeutkami, ki pokažejo, kako premeščati invalida, kako v bistvu probam pogledati, kaj je neka praktična znanja, ki jih bi lahko poleg svojih vsebin še ponudil in jim pol cel paket ponudam. In to je bil recimo eno od teh segmentov, ki sem se kar najdel noter in sem tudi neke fajne odnose spletel in so ful zadovoljni s predavanji in se ful dobro dopolnjujemo. In tako je pač tudi za predavanja za podjetja je pa tudi podoben način lahko delaš. Eno je preko vespa poznanstev, če koga poznaš, pa imaš že mogoče nek stik napleten že odprej, da mu pač se usedeš, pa mu razložiš, kaj počneš, pa se mogoče najdete, lahko dvigneš telefon, pa pokličeš, pa predstaviš svojo ponudbo, lahko pošleš mail, pač opcije, tle je res malo morje, sam nekaj treba glede tega narediti. Veš, to mi je še pri tebi, ker ti si človek akcije v tem primeru, pač veš, da moraš doseči nek cilj, tudi konec koncev za preživeti in ti ni problem probati marketing, probati klicati, probati poshiljati maile, ker večina se vstavi ravno pri temu, ne vem, kaj bi. Sploh kot prvo jim manjka idej za to, kako bi lahko prišli do prvih klientov in druga stvar to je, če dobijo idejo, ne naredijo dovolj.
Ljudje smo se kar že malo razvadili, ne, jaz kaj naredim 3 storije na Facebooku, zdaj pa pričakujem stranke. Ne gre, ne, ti si omenil 1 leto konsistentnega objavljanja, sicer so bliže vmes rezultati, ampak verjetno je to 1 leto, pa so bile tudi luknje še vseeno. Po nekem času se pa pozna. Meni všeč tudi, ko dejansko danes, če gledaš te najbolj znane guruje, od pač Alexa Hormozija, pa tudi Mr. Beast, konec koncev, ki ni ne guru, ampak vsi so prisotni že vrsto let. Noben ni čez noč uspel, spade čez noč, ampak zadnje je pa tukaj leta in leta učenja, garanja, delanja, spreminjanja svojih navad in konec koncev aktivnosti. Ne? Tako da definitivno pač mi je tukaj všeč tvoja ta navada, da stvar vzameš svoje roke in narediš. Ne? Ja. Pač vidiš neko priložnost in greš v to smer. In ne rabiš biti ekspert, da se nečesa lotaš že prej. Ja. Ne? Da si ti, ok, jaz bom pa šel v to branžo šele pol, ko bom vse vedel, ne, pa bom jaz poznal, pa ko bom že ful vzpostavljen. Pač nekaj treba začeti. In začneš lahko s klicami in se začneš malo pogovarjati, spoznavati in predstaviš, kaj počneš in malo povprašaš, kaj je njihov problem in če vidiš, da ga lahko rešiš oziroma jim pomagaš pri reševanju, začnete sodelovati. Je pa res, jaz tudi delam precej s coachi, ki se želijo več prodati in vidim 2 stvari, kar se jim ponovadi zgodi. Mogoče boš tukaj znal dati še kakšno namig ti. Ena stvar je ta imposter syndrome, torej občutek, da nismo vredni, da itak mi ne znamo dovolj, da drugi to vse že vejo. Ne? To je en občutek. Druga stvar pa je po angleško overwhelming, oziroma ko se lotimo nečesa, recimo, da bi zdaj se nekdo od njih lotil marketinga na TikToku, ugotovi, da mora pač se naučiti uporabljati aplikacijo, da mora se naučiti delati videe, podnapise, eno drugo in pride do preveč vsega in ga mine. Kako bi se ti lotil takšnih 2 recimo izzivov in kaj bi lahko dali tem ljudem, da bi mogoče si pomagali? Prvi imposter syndrome? Ja, pač imposter syndrom se mi zdi, da je to je spet tako, ne. Jaz na to gledam kakor, da dvom je ena taka stvar, ki nam prav pride za našo rast, ne. A veš, da imaš ti vedno nek dvom, da ne veš vsega, to se mislim, dvom, veš, da ne veš vsega, a ne, to je že tisto, bolj več stvari, ko veš, bolj veš, da nič ne veš, ne. In nikjer ne boš vedel v eni stvari vse, ker pač ni možno, sploh pa ne na začetku, a ne, mi pa dostikrat imamo idejo, da zato mogoče, ker tudi ljudje tega ne komunicirajo dovolj, imamo mi občutek, da tisti ljudje, ki so na enem področju eksperti, da oni so kar prišli tja in so bili tako eksperti in da pač oni to vejo in oni to delajo in kje bom jaz prišel v ta space, če že imaš take eksperte, ko že toliko vejo v tej zadevi, jaz pa ko mi še vstopam, pa sem začetnik, ne. In pol tako imaš občutek, da ne veš dovolj. Ampak pol, ko začneš pol te ljudi poslušati, pol vidiš, da niti ni nujno, da je taka razlika med njimi pa med tabo. Lahko mogoče celo več veš, a ne, kakor te ljudje, pač, ampak z nekega drugega zornega kota. Mogoče imaš ti en način razlage, ko boš lahko isto vsebino predstavil na ful bolj jasen način, pa bo s tem zadovoljil neko potrebo publike, ki je mogoče tista oseba ni mogla. A ne, tako da meni se zdi, da je to zdravo, da imamo malo tega imposter sindroma vsi, oziroma da imamo malo tega dvoma, ker nas tudi vedno sili k tem, da se nenehno izobražujemo, pa delamo na se, pa rastemo, pa se razvijamo, da ne pride do kako bi rekel, neke suverenosti s premalo znanja pa informacij, da ti pač misliš, da že vse veš in to daješ naprej in je to in se nehaš nadgrajevati in pol tudi ljudje vidijo, da od tebe ne morejo nekaj dosti dobiti oziroma se te zelo hitro naveličajo, ker so že v prvem predavanju vse v tebe dobili. A ne? Jaz na sebe gledam, da jaz pač osebna rast je področje, ki mene ful zanima, ker sem jaz ful strasten glede tega in bom na tem področju večni vajenec, ne? Vedno se bom učil, vedno me bojo stvari zanimale, vedno več stvari odkrivam, koliko še ne vem, koliko me še zanima. In jaz vem, da če sem eno stopničko naprej pred nekom, ki je na tej poti, mu lahko že veliko predam, če ne drugega, kako bo na svojo naslednjo stopničko zlezel, ker pa vsakega najbolj zanima v tem trenutku. Njega ne zanima 10. stopnica, njega naslednja zanima. In če si ti na naslednji, imaš najbolj sveže znanje z tega, kako si ti na to stopnico prišel, ker je na 10, je že malo pozabil, kako je bilo na tej štengi. A ne? In že iz tega vidika, če ti zna svoje znanje naprej predajati in sam zaupaš, da to, s čemer si ti neke svoje izzive predstavil, da bo še komu drugemu pomagali, je to čisto dosti.
Jaz sem recimo tako začel. Jaz sem enostavno začel deliti vsebine, ker sem jaz prišel do enega spoznanja, ki je meni ful pomagalo, sem dal to naprej in sem videl, koliko to pol drugim ljudem pomaga. In mogoče ena stvar, ki se meni zdela čisto samoumevna, sem videl, da se veliko ljudem ne zdi to samoumevno, da to je pač njim čisto wow. A veš, da nikoli nisem pomislil na to. A meni je to vsak dan čist jasna stvar, ker že več let to uporabljam. In pol, ko začneš te stvari deliti, vidiš, da ti ne rabiš vedeti vsega in da nikoli ne boš, in da ta imposter sindrom, da če ga nič ne čutiš, da si mogoče malo v tem kronik Duner efektu, ki misliš, da že veš vse in da si najjači in da boš prej kaslej, ko boš malo ostal tle noter, malo dol tudi padel. Prej nadaljuješ, si vel to fazo kdaj? Sem imel. Mislim, da to vsak od nas, ko stopimo v ta svet osebnega razvoja, prva stvar je, mislimo, da vemo vse in zdaj moramo mi vse naučiti. In pol pademo na ta imposter sindrom, kar naenkrat, ko ugotovimo, da pač nimamo pojma še. In ko enkrat to sprejmeš, pa si pa good. Se traja nek čas. In pol vidiš, da smo vsi tle, da se vsi učimo, vsi rastemo, noben ne ve vsega. In vse, kar lahko delamo, je, da si pač delimo neke uporabne informacije med sabo in da na nobenega ti ne moreš zviška gledati in da ne rabiš na nobenega gledati, kakor da ti je superioren, ker ti ni. In ko to vidiš, pol začneš v bistvu res razmišljati, kaj lahko ti ljudem ponudiš. Ne zato, ker si ti toliko jak, pa ker ti veš vse, ampak kako boš lahko ljudem sam pomagal do naslednje stopničke pridati na čim bolj jasen, enostaven način in kako jim lahko to predaš, da si bojo lahko sami sebi pomagali. Ne, da bojo od tebe odvisni, ker si ti mojster, ker ti pač si pa res najboljši, ampak da jim predaš neko orodje, da si lahko sami sebi pomagajo. In ko to enkrat vidiš, je pol pač lahko ful bolj iz srca pomagaš, ful več tega humility oziroma prizemljenosti pride. Ljudje se veliko lažje s tabo povežejo, ker imaš tudi si upaš biti ranljiv in tudi poveš, jaz sem bil na tej štengi še ne toliko dolg nazaj, ker si ti zdaj. Ampak sem to pa to ugotovil in zdaj sem tle, ker sem, zato ker sem naredil ta korak. In ti lahko pomagam, kako ta korak narediš, s tem, da greva čez vse tvoje strahove pa občutke, ki jih imaš ta trenutek, pa jih predelava, pa narediva action plan, pa je sam en korak naprej boš naredil. In jaz bom pa s tabo na tej poti. In mu pol pomagaš to narediti. In tudi recimo, ko se ti nečesa novega lotevaš, pri meni je bilo to digitalni marketing, jaz sem prvo knjigo napisal leta 2020, 4 leta pa pol nazaj. In jaz sem prve 3 leta sem prodal 500 knjig. Ni nekako šlo. Vse nekaj se je prodal, pa vse, probil sem tudi z digitalnim oglaševanjem, ampak nikoli nisem prišel do te točke profitabilnosti in sem pa rekel, pač ne gre. In sem rekel, bo moja knjiga, tako ker pa 99% ostalih avtorjev, ko neka moja vizitka, ki je sloh dame, jaz sem pa knjigo napisal. Pa sem rekel, ok. Pa na eni točki sem se pa odločil, da bom še malo ta digitalni marketing raziskal, ker se mi vsem zdel škoda, da pač vidim, koliko to drugim ljudem pomaga, spraviti nek njihov posel naprej, da jaz bi tudi nekaj o tem naredil, pač glih sem toliko prišel, da sem zunaj luknje ven prišel, da sem imel neki financ, da sem si lahko prvošel tudi še kaj dati v oglaševanje, pa to malo testirati. In vse, kar sem rabil na začetku, je, da me je mogoče nekdo malo vodil čez par nekih teh korakov, da nisem bil v čisti temi, ker vedno, ko se ti nečesa novega lotevaš, čutiš ob tem nelagodje. Zato, ker vsakič, ko se ti nove nevronske povezave tvorijo, čutiš nek kanček nelagodja, ko skušaš narediti nekaj, kar še nikoli nisi počel. Recimo ena taka zelo dobra praksa mi je, ki lahko narediš s prsti, pa to testiraš, daš le kazalec naprej, pa tle palec gor. Zdaj pa zameni. Pa še enkrat. Pa to parkrat narediti. A čutiš kaj? Čutim tenzije, absolutno. Čutiš malo tenzijo, ko pač tvoj se tega uči in čutiš malo nelagodje. In to se ti ne zgodi, samo kaj nekaj fizičnega probavaš, ampak ko se skušaš naučiti, ti odpreš pač meta ads, da boš ti pa Facebooku glas naredil, to odpreš in se ti platforma odpre, kup enih gumbov, kup enih informacij in ko ti rečeš, ok, zdaj pa jaz to malo raziskal, pa bom prvo kampanjo naredil, te začne trokirati, zato ker pač si stopil v neznano in tega ne poznaš. Začne ta tvoj notranji odpor se proti temu boriti in je ta občutek overwhelma, ki si prej opisal. In dosti ljudi tle odneha. In kar sem jaz tukaj naredil je, da sem se povezal z enim prijateljem, ko ima digitalno agencijo,
Kristjan, če kdo to rab, z veseljem priporočim, ki me je vodil čez prvih par korakov. In sva skupaj naredila prvo kampanjo. To je bilo vse, kar je bilo treba, da sem jaz ta začetni odpor šel čez lažje, da sem imel nekoga, da mi je rekel, lej, se to ni taka stvar, lej, tukaj to pritisneš. To v bistvu je full simple. In sem videl, da 90% stvari, ki jih jaz tam vidim, mene sploh ne zanimajo. Jaz sploh ne rabam. Jaz rabam vedeti pač, kjeri so oni koraki za to, kar jaz ta trenutek potrebujem. In sem potem začel še malo na YouTubeu raziskovati, kako kreirati svojo prvo kampanjo. In sva eno sva skupaj naredila, eno sem pa popoldne sam. In sem drug dan že neke rezultate dobil in sem začel, ta svoj landing page spreminjati, pa sem se malo igral z izdelavo spletne strani, pa malo gumbe testiral pa to. In sem videl, ta konverzija, pa kar, da je pa že profitabilno, a ne? Pa sem pa še več budžeta noter dal in sem začel še več na te optimizacije delati. In pa sem čist noter padel to, je bilo predlansko poletje in 3 mesece sem sam to počel. Samo to, ker me je not potegnil, ker so tudi rezultati začeli prihajati. In pol je bilo pač z tega, da sem prodal 500 knjig v 3 letih, sem jih pol 500 na mesec prodajal. In je pol kar naenkrat je pa to bil moj glavni del posla. Ker se je razvil z ene stvari, ker sem čutil nelagodje in sem pač na eni točki že obupal na tem, pa sem se pol spred lotil, pa sem prebil to fazo nelagodja, zdaj mi je pa prinaša ful neke osebne svobode, pa mi je zdaj pač naslednji korak bo glih 10,000 prodanih knjig. Ker sem si tudi v knjigi noter kot vizijo napisal, da hočem 10,000 knjig prodati. To sem že pozabil. In v bistvu vse, kar kdaj rabimo, je, da si stopimo v stik z nekom, ki je že neke te korake naredil in nam pomaga iti čez te korake, da vidimo, da ni to grozen, da predremo to začetno nelagodje. In ko pa enkrat te sadove začutimo, pa je veliko lažje to postane del naše identitete in to začnemo res uporabljati vse poprit. Tukaj se ful strinjam s tabo, zaradi tega, ker po eni strani imam jaz na isti način sem rešil oboje to pri sebi. Ne? Jaz sem pred 3 leti, približno 2,5, najel tudi eno coaching iz tujine za 5-mestne številke, to je prvič v življenju, da sem jaz 5-mestno številko dal za en coaching. In kaj je bilo najbolj zanimivo? Ni mi povedala veliko novega. Čisto iskreno, nič, ki je dosti novega mi ni povedala. Ampak, primila me je za roko praktično, me vodila po korakih do, recimo, oblikovanja svoje ponudbe takrat. Stvari, ki sem jih vedel, ampak sam sabo je bilo to nemogoče narediti. Drugi del, ta imposter syndrome, sem mi pa razrešil, zakaj. Ker sem ji plačal 5-mestno številko in ugotovil sem, da ona ne ve o prodaji nič več, ko je celo manj. Ona je vse, kar je naštudirala, so bili koraki. Ne? In ko sem jaz to razumel, da če sem jaz to plačal in če sem dobil iz nje vrednost že nazaj, kaj sem pol jaz vreden. Takrat se je pač meni osebno ta imposter syndrom čist zrušil. In ja, sej, pač še vedno spoštujem vse, vsakega spoštujem, da ve ogromno in hkrati se zavedam tudi jaz nekaj vem. In sem vreden tiste pač svojega prostora na tem svetu na nek način. Ne? Ja, seveda. Pa če nič ne naredi, si vreden. Hvala. Cenim. Hvala. Ok. In danes v bistvu knjig si rekel skoraj že 10,000, a ti spremljaš, da bo 10,000, da boš naredil neko nagradno igro? Mislim, da je že zdaj tam, no, ker 10,000, zdaj sem 6 ponatis naročil, tako da bo glih zdaj le. Mogoče že med tem predvajanjem tega podcasta se je lih prodala. Ja, če bo ta podcast šel fajn čez, pa bojo ljudje rekli. Že na 20,000 prišel. Ja, v glavnem, 10,000 ta prava odločitev, ki je moja nova, ki je šla zdaj v oktobru, se jih je zdaj že 2,000 prodal in je bo še boljša kot prva. Tako da govori pa o tem, kako sprejemati prave odločitve, a ne katerih ne obžalujemo in za katerimi res stojimo. Verjetno vprašanje, ki te ga vsak vpraša, naslednja? Bo? Bo. Okay. Imam par idej, par je milo rečeno, cela polica idej, ki čaka, sam pri meni je tako, ko se jaz spravim knjigo pisati, se zabubim v pisarno za 3-4 mesece in pač, ko je knjiga napisana, pridem ven in jo spravim pol v promet in potem delam druge stvari. Meni ni tako, da bi jaz to vsako jutro pomal pisal, zato ker sem videl, da če jaz na predolgo razvlečem pisanje knjige, nima repa glave, vmes se ful spreminjam, ker delam aktivno na sebi in pa bi skozi vse spreminjal, popravljal in mi je veliko lažje, če jo koso naredim
in da sem res učinkovit pri tem, da mu vse ostale stvari na pauzo. Tako da po moje bo kakšno naslednjo poletje ali pa kaj tazga, bi se znal spet spraviti, kjer napisati. A pa se je vmes zgodilo že, da recimo, če vzamemo prvo knjigo, naslednji korak, a se je kaj v tebi vmes spremenilo do te mere, da bi danes jo drugače napisal kakšno zadevo notri? V smislu, da je kakšno prepričanje, ki si ga tam notri zapisal, danes čisto drugačno? Mislim, ene stvari so se evolvirale, ampak takrat sem izhajal sebe iz resnice svojih izkušenj, tako da vse, kar je noter napisano, je uporabno. A ne? In spet kot smo prej govorili o stopničkah, ne? Če si na te stopnički pa to spremembo potrebuješ veliko dozo motivacije, je knjiga naslednji korak definitivno top izbira za to, ko ti bo pomagala ta premik narediti. Jaz dobivam še zdaj na vsake par dni sporočila, ko mi ljudje kar sami od sebe napišejo, ful ti hvala, meni je pač res spremenila knjiga življenje, jaz sem začel stvari res drugače delati in se še zdaj tega držim in živim življenje, ki sem si ga vedno hotel. Hvala ti za to, da si to napisal. Pa jim ni treba tega napisati. Pa še zdaj dobijam na vsake 2-3 dni eno tako sporočilo v inbox od nekoga, ki sploh nisem v nobenem stiku bil z njim. Tako da je pa druga knjiga, pravijo, da se tudi vidi nek moj napredek, da je tudi knjiga zelo mogoče malo bolj tekoče se še bere, da je neka nadgradnja, tako da se bom pa vedno učil. In če bom jaz hotel neki drugega svetu sporočiti, bom drugo knjigo napisal. Knjiga pa sama po sebi super takšna, kakršna je, ker se spraviti iz nekega stanja, ker ne veš, kaj hočeš v življenju, pa si v nekem nenehnem stresu, pa tesnobi, pa se mogoče malo boji soočati sam sabo, je knjiga naslednji korak definitivno tista, ki ti bo pokazala, kaj je ona stvar, ki te drži nazaj in kaj rabiš, da narediš ta premik naprej. In služi svojemu namenu in ne bi nič spreminjal. Zdaj recimo prevajam za ameriški trg in vse, kar delam, je, da mogoče še malo poenostavim kakšne stvari. To je pa to, vsebinsko pa ne spreminjam. Ker zakaj bo spreminjal stvar, ki ful dobro deluje? A ne? Sure. To je pol tisti perfekcionizem. Ker skozi pol prčkaš, pa spreminjaš, pa ni več ničemer podoben. Ja, boljše, da se ne dotakneva še tega, ker pa bova podaljšala to epizodo kar na krat 2. Ja. Ampak glej, mogoče pa še kdaj drugič. Zdaj, ena stvar je, ker pa ne vem, če vsi vejo, ti si bil včasih tudi v gamingu ogromno, sprej si igral igrice. In to je bila, koliko si bil star, ko si se s tem ukvarjal, amatersko, semi-profesionalno, kako bi to definiral? Jaz sem do svoje srednje šole treniral smučanje, tako da sem že takrat razvil to neko tekmovalnost vse. Pa sem pa, mislim, da pri 16 sem pa čisto enkrat tako naključno, mlajši brat je z nekimi sošolci so Call of Duty igrali. In jaz sem bil pa neki bolan in sem bil doma in sem rekel, da grem jaz z vami zdaj eno. In spol malo tam smo se malo streljali pa to, pa mi je ratelj to zanimivo, In pa sem videl, pa se to mi pa kar gre. No, glavnem, eno leto kasneje sem že hodil po tekmovanjih, 2 leti kasneje sem že bil kapetan slovenske reprezentance, wow. Pol smo pa že po evropskih tekmovanjih hodili pa zmagovali pa tako da v Call of Duty 2 pa Call of Duty 4 igral sem pa to tam od 16 do 22-23 leta. Pa sem imel pa 3 leta pauze, pa sem šel pa še na tekmovanje, sem za tist par mesecev pripravljal, pa je bilo pa to, no. Pa sem pa svojo gaming kariero zaključil. Ampak je bila pa definitivno ful zanimiva izkušnja, ki mi je veliko dala, že sam iz vidika, kako funkcionirati v ekipi, ko imaš 4 močne egote zraven, ko vsak hoče tudi neko svojo voljo uveljavljati in kako v bistvu te ljudi tudi voditi, kako jih zmotivirati, kako v bistvu kakšno medijacijo narediti. To sem jaz v bistvu že pri 18 tam delal, ko so se mi kregali vmes zraven. Meni je pa bilo takle, imamo nek cilj, dajmo to zadevo reči, da gremo naprej. Že takrat sem imel v bistvu to motivacijo, da se nisem hotel teh iger citi. Kako na dan si pa igral, da si prišel do reprezentance? Čisto odvisno. So bila obdobja, ko sem igral cel dan. Ampak takrat, ko sem pol tam 18, 19, 20 recimo, takrat, ko smo največ igrali, je bilo pa tako, da smo imeli prav od vsak dan, mislim, 5krat na teden,
nedelja, ponedeljek, torek, sreda, četrtek, petke, sobote smo imeli frej, preostale dni pa tam nekje od 6 naprej. Smo se dobili, pa smo pol... 6 zjutraj? Ne, popoldne. Okay. Še vsem sem imel faks pa druge stvari, ampak je bilo to tam nekje od 6 naprej do polnoči, 1-2 kokar. Takrat sem imel malo, bom rekel, drugačne poglede na življenjski slog, kokar zdaj. S tem znanjem zdaj bi bilo takrat še bolj učinkovito. Zdaj bi od 6 zjutraj igral dalje, ne? Ja, težko, ko ni nobenega takrat gor, da bi z njim igral. Mogoče tvoja ekipa, ki jo coachaš. Ker, veš, jaz sem tudi v življenju igral kar nekaj igric, sicer streljače niso bili tiste moje, ampak jaz sem videl tvoj, si mi pokazal posnetek. Meni je bilo to res reakcijski čas nemogoč. Mislim, pa sem po mojem igral več ur kot ti kdaj, je pa res, da ni bil to fokus, da želim postati najboljši. Ni bilo te želje. Bi rekel, da je to mogoče skrivnost, da ti si dal to željo, da si to hotel doseči, da je ta razlika med nama dvema ali je tukaj kaj drugega? Jaz sem, ne vem, tako... Ja, želja. Meni je bilo to tako zanimivo, da takrat me je to noter potegnil, zato ker sem bil zelo tekmovalen in sem imel zelo veliko pozornost sem dal detajlom. Da sem jaz pogledal, če se jaz tako premaknem, ali pa če se sam tako, kakšna je razlika, kako to moj nasprotnik vidi, kako boljš deluje, če imam senzitivity, da se jaz za 180 stopinj obrnem čez celo podlogo, ali se za 360, ali še za več, pač pol te detajle malo poštimaš, potem začneš se malo fokusirati na to, kje največ napak narediš, začneš napake odpravljati, izboljšati stvari, na katerih si močen, In pol, ko enkrat sem najdel to, kar je nek moj slog, sem šel pač all in v to in sem si najdel pol tudi, v bistvu so mene pol poiskali ekipe, ko so hotele to, kar sem jaz imel. In jaz sem bil v bistvu v šterki, sem igral ta SMG in moj slog je bil, da jaz sem bil ta entry fragger, to za tiste, ki ne igrate. Kar razloži, da. Kaj to pomeni? To je tisti, ki gre prvi v bitko, ki mu drugi vržejo dimne bombe, da ga nasprotniki ne vidijo in je ona kamikaza, ki leti tam posred mape in proba 2-3. Tako da meni sem bil čist, v tej vlogi sem se čist najdel in sem jo zelo dobro upravljal. In imel sem že od nekaj ta gverilski zelo razvit, zelo dobro sem znal predvideti, kakor nasprotniki razmišljajo, kje bojo, kje me bi počakali, kje bi jaz njih čakal, če bi bil oni. In sem v bistvu ta nek občutek pol zelo se poprit uporabljal in tudi na teh LAN tekmovanjih, ko smo šli, ne vem, ta zadnjo tekmovanje smo imeli v Areni centru v Zagrebu, ki je bilo kar doživetje. Imeli smo tam, bil je ta velik ekran v zadnji, ne vem, 300 ljudi, ki so to gledali, pa še prek spleta, ne vem, par tisoč, ko je bil live stream, pa komentatorji, pa ti si tam pa v finalu zadnja mapa, 1-4 in greš in rešiš rundo in vse 4 popucaš. Mislim, to so tak adrenalin, ki ga težko doživiš, kjerkoli druge. Da je tak pritisk, tako se ti morajo ene stvari poklopiti, tak fokus, da držiš, tak reakcijski čas, da tako predvidiš vse skupaj. Ampak za tem, da ti si sposoben to narediti, je ure in ure treninga, opazovanja samega sebe in predvsem, jaz sem, karkoli sem vedno počel, sem vedno gledal, kaj lahko še izboljšam. Nisem se zadovoljil s tem, da zdaj je to v redu, zdaj bom jaz to naprej delal, vse deluje. Vedno sem rekel, deluje, kako lahko še bolj deluje. Vedno je pač en del fokusa bil na to, kako lahko to še bolj delam. Se delam dobro, delam boljš kot ostali, ampak kje lahko še boljš naredim? Vedno je bilo to prisotno. In to me je vedno spravilo pri teh stvarih na višji nivo. Tudi v prodaji, ko sem delal, moja prva služba, ena izmed prvih služb, ko sem delal v klicnem centru, KD življenje, v bistvu sem dogovarjal termine za te terenske zavarovalniške agente. Čist tak enostaven del, imel si skripto, ki si jo prebral po telefonu in mogel si to prebrati, ker noter so bile te informacije, ki si jih mogel povedati in vsi smo imeli isto za brati. In jaz sem rekel, kaj pa lahko jaz naredim tle, da bom jaz imel isti tekst, pa bom še vsem izboljšal rezultate. Jaz sem dal ful veliko pozornost na svoj glas. Kako je lahko moj glas čim bolj kredibilen?
Kako v bistvu jaz to preberem na način, da bom vzbujal zaupanje, da se bo druga oseba ob tem počutila varno. A ne? Kako jaz lahko že sam s tem, kar rečem dober dan, pa počakam, da druga oseba odgovori, ne grem kar dober dan, dan drugi osebi občutek, da ni 500 ta, ki jo zdaj v vrsti kličem, ampak je ena oseba, ki sem jo danes poklical. In sem v bistvu z enim nagovorom, ki smo ga vsi istega imeli, naredil po 10krat več terminov, kot drugi najboljši. A ne? Torej, sem že takrat videl, koliko v bistvu ta pozornost na detajle me je skozi spremljala. No? Že od takrat, ko sem igrice igral, pa tudi v službi, in zato sem bil tudi pri svojem delu, pri prodaji toliko uspešen. In tudi sem videl, ko sem v prodaji delal, tudi če nisem bil ful zmotiviran, pa sem jaz v 2 dnevih lahko toliko naredil, ko so nekateri rabili cel mesec, da so toliko nekega posla naredili. A ne? In sem imel v bistvu take vrste motivacije, ki sem ful naredil. Pa je bilo pa dost, ker nisem čutil takrat na uni točki tudi neke ful večje motivacije, da bi ful več, ne? Tudi kje mogoče je bil nagrajevalni sistem tak, da ni tega spodbujal, ne? Da si pač naredil toliko, da je bilo dovolj in je bilo to, ne? In pa smo se imeli pa fajn preostali čas. Tako da ta pozornost na detajle, to bi izpostavil. Kaj ti je dalo, mislim, to tekmovalnost, si ti to podedoval, so te tako izučili, ker to eni se rodijo s tem, meni ne bi rekli, ne? Ampak jaz verjamem, da je tukaj tudi okolica tista, ki nas oblikuje. Ja, mislim, kaj okolica. Okolica? Ja, okolica, starši, a ne, zelo so najradi primerjali, a ne, med sabo in z drugimi. Ne, si pač si dobil 4 v šoli, ne, aha, kak je lahko pa Lovro 5 dobil, ne? Vedno je bilo lahko še boljš, ne? Si dobil 3, ne? Kako si 3 dobil? Ja, se Lovro je pa 2 dobil. Ja, ne se z drugimi primerjati, ne? Vedno je bilo tako, da pač kar ne rečem, da je najboljši način vzgoje, ampak vedno je bilo to primerjanje, da je v bistvu ta neko tekmovalnost, ko se je bila neka tekmovalnost, ne? Tudi pričakovala se od mene, ne? Vedno, kdo bo boljš, kdo bo to. Ko zmaga, dobi to. Vedno je bilo na tak način in je pol to nekako postane del tebe. Saj zdaj v bistvu sem pol rabil kar en del, da sem jaz to tekmovalnost spustil, ne? Da pač je ostal pozornost na detajle zaradi samega dela, ker mi je fajn, da sem pri svojem delu učinkovit, ampak ne tekmujem več z drugimi, ker vem, da vsak od nas vozi čisto svojo špuro in ne rabimo čisto nobenemu tekmovati. S čim si nadomestil to? Spravi, če ni zdaj več tekmovalnosti v tebi, kako si to preoblikoval? Kaj je danes tisto, kar te motivira, da si boljši od sebe ali pa od drugih? Ne? Mir pa ljubezen. Mir pa ljubezen. To so tvoje vrednote, ne? Mir, ljubezen, jaz sem tukaj še napisal odgovornost pa iskrenost. Bi rekel, da je še kakšna vrednota tista, ki tebi res pomembna? Mislim, ja, disciplina, vestnost, vztrajnost, potrpežljivost, vizija, da veš, kam hočeš iti. Neka doslednost, pobuda, da ohranjaš stike z ljudmi, ki so ti pomembni, da te ponos ne ovira pri tem. En tak zelo dober rek je, da je svet poln ljudi, svet je poln osamljenih ljudi, ki so preponosni, da bi naredili prvi korak. In v bistvu tudi to sem mogel pri sebi malo spremeniti, da sem začel res tvoriti odnose in da sem ohranjal in gradil tiste odnose, ki so mi pomembni. Tako da vrednote si tako kažejo skozi tvoje življenje. Eno je, da jih imaš ti na steni napisane, pa da jih znaš dobro zrecitirati, drugo pa, da jih res živiš in da jih v bistvu izžarevaš. In vrednote ti tudi zdravje, recimo, ena moja zelo pomembna vrednota, da ga prioritiziram, da skrbim za to, da dobro spim, da skrbim za to, da se zdravo prehranjujem, da se čim bolj počutim v svoji koži. Zdaj, če zdravje ne bi bila moja, če bi govoril sam, da je zdravje moja vrednota, pa ni, pol bi bil zelo nevesten glede svojega spanca, bi jedel stvari, ki mi škodujejo, ne bi bil fizično aktiven.
Imaš veliko ljudi, ki znajo povedati vrednote, pa hitro vidiš, da jih ne živijo. Pri meni je pa tako, da sem že en čas nazaj nehal toliko v teh vrednotah govoriti, ampak sem probal biti bolj nek zgled, oziroma pa niti ne toliko zaradi drugih, ampak zgolj zaradi sebe. Da pač to živim in da se vrednote tako dražajo skozi to. In tudi pač vrednota je tisto, kar ti dejansko vrednotiš, kar je te pomembno, prioriteta. Kaj je te bolj pomembno kot nekaj drugega. Lahko rečeš, meni je lojalnost pomembna, ali pa meni je pripadnost pomembna. Pa če ti sta to dve besede, ki jih mogoče čisto ne razumeš, imaš lahko še interni konflikt zaradi tega. Veš, kaj to zdaj pomeni eno, katera stvar ti je zdaj bolj prioritetna. Enkrat ena dobra fora je bila v seriji The Office, ki je Dwight rekel, da lojalnost mu je ful pomembna. In da bo šel v ono firmo, kjer lojalnost najbolj cenijo in jo tudi plačajo. Tako da zdi se mi, da pač vrednote kažemo skozi dejanja, ne skozi besede. Zanimivo, ja. Tudi jaz rad pri vrednotah govorimo o kompasu prioritet, v bistvu. Ker je to nekaj, kar je v nas, mi ne moramo fejgati vrednote, ker to je najvišja možna potreba je slediti svojim vrednotam, ker je to normalno. Ampak to nam tudi pokaže, katera vrednota nam je res pomembnejša. Ker lahko govorimo, zdravje je, ampak če vsakeč pa posegam po stvareh, ki mi zdravje odvzemajo, pomeni, da mi je zdravje pomembno, ampak ne toliko kot marsikaj druga. Ja, recimo. Veš, meni je zdravje pomembno, ampak bolj mi je pomembno, da se pomirim, ker sem živčen, pa en čik skadim. Ampak drugače meni zdravje je čisto pomembno, ampak še bolj mi je pa tisto pomembno. Spet se ni tle prav pa narobe. Zdaj sam fajn je, da imaš to lestvico tako prioritet tako zgrajeno, da ti ena druge ne sesuva. Da so si vrednote med sabo sklejene, da niso konfliktu ena z drugo. Točno to. In tudi mogoče še ena stvar, prej, ki si rekel za te navade, kot to sopada, da tam, ko se ti boriš sam sabo, da pustiš čim manj sive cone. Da si postaviš šahovnico bolj black and white. Jaz to delam, jaz tega ne delam. Ker čim boš imel ti koliko česa delaš, bo že se pogaja sam sabo in tle si že v nevarnem območju. Trpalnica mi sem padla. Te to, ki še malo razširi to sivo cono, prvič sem tako slišal, pa mi je bilo res zanimivo, pa mislim, da razumem, ampak me definitivno zanima še malo več. Veliko lažji jaz si rečem, to jem, to ne jem, koliko česa bom pojedel. Ker to pomeni, nekaj bom spustil vase, nekaj pa zadržal. In zdaj doskrat se tle po občutku odločamo. Torej, še sem lačen, fakt, da sem se pa že nažaril. In veliko lažje je v bistvu si postaviti, jaz recimo sem pri sebi, ker sem hotel ohranjati tudi neko fit telo, pač na živce mi je šlo, da sem vedno spomlad ful delo, za to pol jesen sem se spet zaredil, pa pol spomlad spet in je bil vedno ta cikl in sem rekel, kako bom jaz to sestavil, da bom jaz skozi leto to držal. In sem videl, kjere stvari so nekako ful kalorične, kjere pa manj kalorične. To pomeni, da če si jaz postavim manj kalorično hrano, da to prioritiziram, recimo, ne vem, zelenjava, meso, pa dam stran kruh, pa krompir, kruh pa testenine, pomeni, da bom jaz avtomatsko, če jaz te bolj kalorično hrano ven izločim, pa rečem, jaz tega enostavno ne jem, vse, kar bom zbral, bo manj kalorično. Torej, jaz bom prej zapolnil svoj želodec z manj kalorično hrano, kar pomeni, da ne bom toliko pač kalorij rabo pokurt. Torej, ne bom se rabo boriti sabo, koliko pojem nečesa, ampak bom lahko tega veliko pojedel, pa ne bom se zredil tega. Če jaz pojem veliko zelenjave, pač, da ni glih ta zelenjava, sam krompir, bom lahko prišel do občutka sitosti, pa še pa vse z krožnika pojedel, pa se ne bom zredil. Zdaj, če bom jaz pojedel cel krožnik lazanje, pa bom presegel občutek sitosti, sem pojedel zdaj kalorij za 2 dni, ne za en obrok.
Ne? In da v bistvu sem si tukaj malo postavil ta pravila, da sem ene stvari izločil ven, da se nisem rabo pogajati, kako bom česa delal. Isto, kakor recimo z telesno vadbo. Če se jaz moram vsak dan odločiti, da bom šel danes trenirati ali ne, bom velikrat pač se prepuščal trenutnemu občutku, a je danes pravi dan, a ne bi šel rajši jutri. In pol na jutri odložiš, ne? Se veš, kako hitro je to. Hitro je, danes sem imel pa težek dan, danes je bilo pa to. Torej, kako si lahko jaz naredim, da imam nek sistem, ker ne bom se rabo odločiti, ampak si ga bom enostavno postavil. In sem se odločil, da bom vsak dan treniral. Kdaj? Zjutraj ni izgovora. Ok, moram preostati, da to naredim. Ne? In zdaj že 5 let vsako jutro pač brez pauze, razen če pride obdobje, ko zbolim, takrat se pustim, da se telo zregenerira, ampak 365 dni v letu je pa pač trening zjutraj. In ni to vprašanje, ali bom ali ne bom. To je čisto črno-belo. Ja, ne? Pač vsako jutro je ja. Ni vprašanje, a bom zdaj, a bom pol, a kak bo dan, a bi rajši jutr. Ker tle se največ zgubljamo. In če ti veš, da je ena stvar dobra zate, je veliko lažje si postaviš črno-belo, kakor pasivo. Isto je z lažjo. Če zame laž pač črno-bela, da pač lažem ne, da sem iskren. Ne bom sam sebe zavrtel v eno zanko, pa se pol v ne izgubil. Če pa zame laž črno-bela, da pač, če pa zame laž siva cona, torej, ja, kdaj je pa treba, pa bom pa hitro sam sebe prepričal, da je treba, takrat, ko mi bo samo malo nelagodno. Pa se bom pa hitro zavrtel v ene situacije, pa si zakompliciral življenje, tam, ker mi ga drugače ne bi bilo treba, če bi bila stvar črno-bela zame. V tem smislu. In če tako gledaš na ene stvari, ki hočeš pri sebi spremeniti, da si pa črno-belo postaviš, boš veliko lažje to spremembo naredil. Kakor če boš se za vsako situacijo posebej posvetoval svojim telesom, ki bo utrujeno, žalostno, v nekem primanjkljaju, v neki bolečini, pa bo si želelo eno tolažbo, katera te pa vedno pelje nazaj v cono obdobja in v tiste navade, katerih se hočeš losati, oziroma znebiti. Vsakeč, ko se stavo, tako se nekaj novega naučim. In zato se rad dobim. Ne dobiva se dosti krat, ampak vsakeč je pa pogovor tako res polno vsega in predvsem naukov. Jaz sem se res dosti naučil tebe, veš, dejansko mi ta tvoja resnica, iskrenost jo ful skušam upoštevati. Kdaj si sigurno zbeži, v bistvu nehote, če že, kdaj pozabim, ampak ja, liko včeraj sem malček zamujal na tečaj, mislim zamujal. Zame je pač točno stvar odločitve, ne stvar na ključi. In zame, če zamujam 3 minute, to je katastrofa, jaz sem se narobe odločil. In ko kličem pač to so organizatorko, veš, jaz ne bom pa 20 do, kot sva zmenjena, ampak par minut kasneje, je bilo tako matsko, se je gužva, se lahko rečem, da je gužva. Ne, pač jaz sem prepozno štartal, gužva sem vedel, da bo. Tako da, in tukaj se dosti učimo tebe, tako da ful hvala za vse te lekcije in to, da pač da si vzemeš čas za najene kavice občasno. Ja, z veseljem, za prijatelje si treba čas vzeti. Pravi šifrer. Drugač pa tudi, hvala tebi jaz sem bil včeraj na tečaju javnega nastopanja po roku, in je bilo fenomenalno in definitivno priporočam. Kup enih uporabnih trikov, kup enih stvari, na katerih prej sem malo drugače gledal, pa so mi dali malo zamisliti in predvsem nekih orodij, ki jih bom lahko uporabil naprej v situacijah, ko bom pod pritiskom, pa si bom zdaj lažje znal pomagati. Ena od stvari, ki je bila super, če imaš suha usta, kako si narediš, malo sline spraviš noter, sam z jezikom, v zadnji za usmice, pa malo tam po levi strani, pa po desni, pa imaš prej malo več sline v ustih, pa nimaš več toliko suha usta, v situacijah, ko nimaš vode, da bi spil, pa te to začne motati. Kup enih takih uporabnih orodij. Tako da definitivno priporočam, če še kdo ni bil, pa Roko Slami na tečaj javnega nastopanja, ve, o čem govori in je ful dober. Zdaj šel kamer povedal, da nisi nič plačan za to. Nič nisem plačan za to. Jaz sem zdaj še 2 kratka vprašanja zate, ker vaje si pokazal dejansko 2 danes. Da mi povej, a je kakšna knjiga v tvojem življenju, ki te pa res navdušila in ki bi jo svetoval, da jo prebere vsak, ki je mogoče danes nekje zalepljen na nekem mestu in poleg tvoje, se pravi, naslednjega koraka, da še kakšno drugo vzame v roke? Mislim, jaz bi par knjig priporočil.
Ena, ki se mi zdi, da sploh, če hočeš neke osebne spremembe narediti, pa malo se s svojim egom spoznati, je od Eckarta Tolleja The Power of Now. Na zelo enostaven, čudovit način razloži, kako nas ego drži nazaj. Drugače pa Michael A. Singer, vse 3 njegove so super. Untethered Soul, Living Untethered pa Surrender Experiment. On je pa živ dokaz, kako če ti v bistvu se prepusti življenju in sledi svojemu srcu, kako se to življenje res začne spreminjati v nekaj čudovitega. In meni je najbolj zanimiv pri teh knjigah, ki jih berem, ki v bistvu večino potrjujejo, da so na pravi poti. Da v bistvu se najdeš v drugih avtorjih, ki prihajajo po celem svetu ljudje do istih spoznanj, ki ti prihajaš, če poslušaš svoje srce. Tako da se mi zdi, da karkoli od teh 2 avtorjev, če te prebrali, super. Zdaj pa še eno misel ali pa citat, ki te spremlja. Vedno izberi nelagodje pred obžalovanjem. To je pa od Brené Brown citat, kako v težkih trenutkih, ki bi rajši izbral lahko pot, pa se zlagal, zbereš iskrenost, pa poveš v obraz resnico, tudi če je nelagodno, pa pustiš, da se stvari razpletejo tako, kakor je dobro, da se razpletejo. Ne kakor tvoj ego misli, da bi se mogla. Hvala ti. Daj povej zdaj pa še publiki mogoče, zakaj je dobro, da si pogledajo točno to epizodo? A se spomniš, kaj vse sva zdaj dala skozi? Jaz mislim, da je ful enih uporabnih, praktičnih nasvetov in orodij, ki jim lahko pomagajo in pri neki spremembi navad, mogoče tudi pri tem, da naredijo neko spremembo identitete konc koncev pa svojega življenja, celostno. Predvsem mislim, da sva se veliko spremembi pogovarjala. Sva pa se še tudi dotaknila od fokusa do detajlov pri prodaji in pri soočenju z nekim nelagodjem, ki se lotevaš nečesa novega. Tako da jaz mislim, da je kup enih uporabnih stvari. Se strinjam. Hvala, zaradi vas to počnemo. Namreč zgodbe ljudi so tiste, ki nas dostikrat motivirajo, da naredimo nek korak v življenju, in s tem podcastom želimo dati res upanje vsem tistim, ki ga potrebujete, ki ste mogoče na neki točki, da rabite slišati pravo zgodbo v pravem času, na pravem mestu in naredite korak k lepšemu jutri. Če ti je bila epizoda všeč, bomo ful veseli, če jo komentiraš, podeliš z ljudmi, ki jih ceniš, ki misliš, da rabijo ta korak narediti danes, jutri, ki potrebujejo to slišati. Tako da lajkaj, šeraj, subscribe se. Res hvala za tvojo pozornost.